Pozdravljeni, ne vem, ali smo tule v živo ali še nismo. Ja, lejte, zmrem je malo težavic. Zgleda, da smo, tako da jaz bom kar začel. V glavnem, današnja tema je, ali smo Slovenci žleht. Zakaj sem prišel na to temo? Zato, ker sem na svojem Facebook profilu pa na TikToku objavil video glede cene regrada. In čeprav veste, da ne verjamem, da tole dela. O, dela, super. Neč, gremo naprej. Objavil sem na svoji strani video o ceni regrada. Tam sem pač rekel, da se eni pritožuje, da je cena visoka. Sem napisal, da pač je pa predrago, si nega grejo pa nabrat, ker se si ga lahko vsak nabere. No in po nekem času se je najdlo veliko komentarjev, ki so me jezni kmetje napadali, kaj pozivam ljudi, da grejo nabirat, regrat na neke površine, kjer niso oni lastniki in tako naprej. Lejte, jaz nisem niti pomislil, nisem, da bi bil kašen tak, ki ne bi pustil na svojem travniku zdale, ne vem, 5. marca nabirat regrat, ker po mojem ne moreš nobene škode narediti. In eni so se fejst razjezali, ne. Zadeve so tudi primerjali tako, bom jaz k te prišel hladilnik, pa bom tvoje stvari ven jemal. Pa bom jaz k te na vrt prišel, pa si bom sam postregal. Mislim, ljudje, lejte, regrat, tam na travniku, ki ga itak noben ne bo pobral, pa ne vem, zdaj nekje stvari na vrtu, ki jih moraš predelati, je pa velika razlika, če mene vprašate. Tako da eni so se ful razburili, ne, to je tisto v slovensku, za vsak centimeter zemlje se mu gre, lejte, jaz sem doma iz vasi in vem, kako je to bilo. Tu so eni, če si stopil na njihovo zemljo, je naredil, tukaj smo bili otroc, so noreli, skakali, mislim, kaj da bi mu kakšno hudo stvar naredil, ne. Tukaj le tudi, mamu sem tudi enkrat primer, ki je en parkiral na eni zemlji, na enem blatnem zadevi, ki se ni nič uporabvala, pa je eno po na moji zemljci, ki sem jo tako drago plačala, ne bo noben parkiral. To je čist tipično slovensko. Lejte, jaz, pa ne da se zdaj lepega delam, ampak jaz ne bi, mislim, če bi jaz imel travnik, pa da bi en nabiral. Ma nabere ti regrada, kukar češ, se jaz ga ne bom, ne bi popolnoma nič motilo. Zato so mi bili, rečmo, te komentarji so mi bili zelo čudni in me je pred spomenilo na ono slovensko žlehtnobo, moje pa je moje in Bog ne dej, da bi kdo tu gor stopil na mojo zemljo in tako naprej. No, ampak potem sem pa dobil en mail od enega kmeta iz Počmarne gore, ki mi je pa zelo lepo in prijazno napisal, v čem je problem in zakaj kmetje nočejo ljudi na svojih travnikih. Lejte, tle v komentar vam dajem link, pa pejte pogledat. Pa pejte pogledat o temle ta pisem od tega kmeta. In človek je mu prav, je rekel, lejte, jaz pustim, ampak imam pa problem. Pridejo ljudje na moje
vse zasvinjajo, puščajo plastenke, pločevinke, avto zapele kar na travnik, ne, nič ne merka, kjeri še vsem pridejo in psi pol vse poserjejo in noben tist drek ne vzame. No, pol mi je ta gospod še napisal, se boste videli tam, če greste prebrati, mi je še napisal, da tudi če govedo poje pasji drek, lahko govedo umre in da on je mu v 5 letih 3 take primere. Tako da sem rekel, pa je to pa res resna stvar. Lejte, jaz tudi, ko se je bila še moja lučka živa, sem šel z njo, bom rekel, takole po hostih, pa tudi po travnikih, pa če se je osrala, po pravic povem, da tudi pomislu nisem, da bi bilo kaj narobe. Tako da, zdaj pa vem, da je ne. Zdaj pa vem, kaj mi je ta gospod napisal in tudi sem tega gospoda pol vprašal, če mi dovoli, da to objavim. Sem rekel, bo tudi mogoče kdo pol se malo drugač obnašal in mi je seveda dovolil. Nisem ga z imenom pa priimkom napisal, tako da, lejte, malo prehiter, priznam, da sem mečken prehiter, me je tu zmotilo, da ne bi enkmet pustil, da ljudje regrat nabirajo. Jaz še zmerem trdim, da če bi mu travank, da ne bi bil noben problem, če bi kdo regrat nabiral. In lejte, moj oče ima tudi kar nekaj teh travankov, pa sigurno ne bi šel noben mu težiti, če bi regrat nabiral, ne. Ampak lejte, problem je pol, ko res pridejo brezobrazni ljudje, zasvinjajo in jih boli, ko po domače povedano. Lejte, jaz sem dal tle anketo, če smo Slovenci žleht, zanimivo, da 40% prav, kakšen narod smo Slovenci, sem dal anketo. Dajte tisti, ki še niste v anketi sodelovali, dajte še na hiter sodelovati, polje bom pa zaključil. In zanimivo, da 40% ljudi prav, da smo žleht, 44% nekaj srednjega, samo 17% misel, da smo Slovenci dobri ljudje, ki želijo drugim dobro. Tako da, lejte, jaz sem zdaj malo voda naredil, pol bom prebral še ene komentarje, zdaj pa vi mečken napište svoje mnenje. Kaj pa vi mislite vsem tem, napište tle v četu komentar. Dejte tudi, sem 36 všečkov, ima tale video, dejte povšečkat. Tisti, ki še niste naročeni na moj YouTube kanal, dejte se naročiti, sem kliknete gumb, naročite se. In to je meni velika podpora, drugač pa ne povem, da danes live delam z kamero, ne na telefonu, to je povezano s kablom, se pravi, baterije se skozi polne. Lejte, zdaj smo lahko live v končni fazi 12 ur, tukaj mislim, da ima YouTube omejitev, tako da sem ful vesel. Dajte mi še napisati, če zvok dober, sem se s tem mikrofončkem zajebaval, testiral, nastavil, tako se malo posnel, prenesel na računalnik, prepošlušal, ali bo, kaj je bolj, kaj ni, tako da, če sem zdaj dobre nastavitve pogruntov. Drugač pa, lejte, zdaj imam že dober zrihtan moj studio, če vas zanima, kakšen je, evo, dajem link v chat, ta video je na Instagramu, tako da, ko boste gor šli, pa če me še nasledite na Instagramu, me zasledite, lahko kliknete link, če vam ne gre preko linka, pa pejte na Instagram, pa vpišite Tomaž Gorec in to je ta zadnji video in boste videli, sem ta studio posnel, tudi povedal sem, kaj še fali
pa tako naprej. Ne, zdaj gremo pa na vaše komentarje. To je boljše, zelo lepo se vas sliši. Super, me veseli, malo je to, da sem mikrofon nastavil, malo je pa to, da imam tle v vogalih te neke zvočne pregrade, ki sem jih naredil. To jih lahko pogledate, če vidite, če pogledate video na mojem Instagram profilu. Pa tepih sem tlele dal. Zdaj moram pa še tle sprednjo steno, moram pa še mal izolirati. Majster mi more priti pogledat, pa mi v petek ni prišel. Zdaj upajmo, da bo prišel, rečemo, jutri. Tomaš, jaz raje nimam Instagrama, da ne gledam unih žensk, na pol nagih žensk. Alojz, kaj je pa tako problem, če vidiš mečken pomankljivo oblečeno žensko? Vse je tu lepo za pogledat, a ni? Upam, da si ne polije Coca-Cola na tipkovanci. Ne, ne, nimam tle nič, nobene Coca-Cole, nič. Roman prav, da je vse ok, hvala Roman. Kristjan prav, da je zvok odličen, super, me veseli, ker tukaj je bil na ta zvok, so bile pripombe, tako da, evo, anketo bomo končali. Like še stisnite tisti, ki ga niste. Z babo v naravo zraven pa vse posebno, da ga tam očištiš, krompirček zraven pa jajčka, solatno, oleso, vodo, plinski gorilnik, šotorsko in imaš vse v kompletu, nek na samem, če ni preblizu, bajte, nek nabere. Prav Sašo. Upam, kaj to pomeni, da je 40% žleh ljudi na tvojem lajvu. Ne, to ljudje mislijo, da je na splošno so ljudje taki. Drugač pa, no, eno stvar bom malo kasneje povedal, ne spada glih sem noter, sem jim povedal, se sem rekel, da imamo za live cajta kukr čmo. Sam dejte še kakšen like stisem, da pridemo, ajde, sej do 100 lajkov, pa se veste, zakaj vam težim za te lajke, zato ker če je več lajkov, potem YouTube malo večjem ljudem pokaže ta video, pa jih bo več prišlo, pa bo več komentarjev, pa bo bolj zanimivo, ne? Zadnjič me eni silo na cesti, potem je pa še metal smeti iz avta prašič, res. Alojz, če se je tu naredilo, tu res ni besed za take ljudi, škoda pa samo, da ga niste posneli, pa da se tu objavil. Jaz sem tu videl v Sloveniji še, ne? Sem pa v Črni gori videl. Vse se mi zdi, sem celo posnel in je gor na YouTubu, je pa žalostno se tu v Sloveniji dogaja. Ampak sem prepričan, da se. Mislim, da je potrebno en do drugega spoštovanje, ker kmet prodaje mi pa brez proizvodnje od kmetov ne moremo. Kmet prodaje mi, kupci pa kupujemo od njih. Dževat, se strinjam, ja, se strinjam. Tudi jaz se povsem strinjam s kmetom in vami, Tomaš. Dobro, hvala. Roman je napisal, regrat je na travniku plevel, kmetje pošpricajo, da si ga znebijo, zato pa nabiranje mene ne moti in tudi jaz imam med, tudi jaz malo kmetujem. V glavnem, en čevel mi zuno manjka, ne manjka, obe dva sta. V glavnem, dajte še drugi napisati, kaj si mislite o tem, bi vi pustili, da na vašem travniku nabirajo regrat, ali ne bi pustili. Evo, lejte, Jure Starič mi je napisal na Facebooku, Tomaš Gorec, jutri pridem v tvoj hladilnik, pa si bom nabral ven, kar mi bo pasal, bi bil zadovoljen. Lejte, tu je en tist primerov, ki sem rekel, da so primerjali, da je to isto, kot nabiranje regrada. Jaz mislim, da ni to isto, no.
David je napisal, to go berem iz Facebooka komentarje, to je povsem meščansko mišljenje, za kake malenkosti se ljudje po blokovskih naseljih kregajo. Človek na vasi mora pa tolerirati prav vse. Nedeljske izletnike, noben ne pride peš in avte se pušča prav posod, na travnicah, zelenicah, saj Bog ne daj narediti 10 metrov peš. Medtem, ko grem v mesto ter za 10 minut pustim avto na rezerviranem parkirišču, je že cel kraval, saj je to moje parkirišče. Kmet debilni, potem so tu zvončki, kostanj in vse to je treba po vaše tolerirati. Mene osebno to prav preveč ne moti, vem pa, da tisti, ki išče največ takih dobrot, je ponavadi do svojega najbolj zaščitniški. Včasih po nepotrebnem. Človek pač deluje po reku tujega, hočemo svojega ne damo. Včasih bi že lepa beseda prošna rešila vse probleme. To je napisal David Leban in se z njemu zelo strinjam. Lejte, je velik je na tem. Lejte, tudi ja, zakaj ne bi ljudje vprašali, dobro, zdaj, če si tu na enem travniku, tam kilometer od vasi, ki noben ga ni, je težko vprašati, pa tudi ne veš, kdo je lastnik, pa tako. Zdaj, če pa tam nekje parkiraš sred ene vasi, ja, bi pa jaz malo pogledal, pa kakšnega človeka vprašal, če lahko parkiram, ne. Pa, ja, ljudje so zanimivo, da nekateri, čim je tuje, čist nič ne merka. Jaz pa zase lahko rečem, pa le ne zdaj, da se nekaj pametujem, pa pametnega, pa lepega delam, ampak jaz tuje stvari bolj merkam, kot svoje. Rečemo tudi renta, kar nabere, najamemo. Jaz ti s avto bolj šparam, kot šparam svojega. Tako da, ja, tule je res nekaj na tem. Ne? Pa pol je tako, ne? Pride en nesramen in kmetu dvigne živce, po pride pa naslednji dan, ki je en prijazen človek, ki bi tudi mogoče ga celo pride vprašati, je kmet pa malo tečen pa ga nadre, zato ker je slabe vole še zaradi tunga prej. Tako da ja, vsaka zadeva ima dve plati in tudi ta jih zgledama. Jaz jim ne bi pustil, da nabirajo na mojem posestvu. Lahko še napišete, zakaj trailer trash. Seskija usprašuje, ej, a je res, da si zgubil ful keša pri pokru? Jaz sem pri pokru zgubil enkrat ves denar, kar sem ga imel v žepu. Sicer sem bil že mečken. To je bilo leta 91. Musim ga pa, ki bi zdaj rekel, je ne 30 evrov. In takrat sem edinkrat na pokru igral. In takrat sem 30 evrov zgubil. Vse pravim, to je 35 let nazaj, tako da pol pa mi ni na misel prišlo, da bi še kdaj poker igral. Čist min grede. Kmalo bo tako, kot v tujini. Večer je, ja, je to podobna tema, kot tiste dve ali divjat lahko lovim v privat gozdovih in gobe. Kostan tudi lahko nabiramo. Ne vem, če kdo pozna to zakonodajo, ne napiše. Lejte, meni, da divjat lahko loviš, je meni logično, ker divjat ne more od nobenega biti. Zdaj kostan pa gobe, pa ne vem. Ne vem. Ljudje bi morali izumreti, kdor praša, zakaj se je sam odgovoril. Ajde, tukaj hodil tudi menda ni, ne? Kje se še kakšen normalno najde, mislite, da ne? Vi Slovencem odstirate nove obzorje, ste vrhunski erudit, varuh morale, ba je slovec vedno računajoč na bazo, zaslužite si državno odlikovanje in geslo v Wikipediji. Jordan Baker, to je seveda sedela norce z mene, ne mislil on tako, da je.
Na Wikipedijo sem res malo razočaran, ker še nisem prišel, glede na to, da sem avtor tele knjige, ne, bi lahko že kot avtor knjige prišel na Wikipedijo, ampak tu si res zaslužim. Ne. Tako da ne vem, Jordan Baker, kaj vam je tu zmotilo, pač lejte, pogovarjamo se take teme, tistmu, ki ta tema odgovarja, je tukaj, tistmu, ki ne odgovarja, gre dol, pa je stvar rešena, ali ni tako? Sašo je bil drugi na turneju na pokerju, Filon. Ker ga prodajem na nedeljskih tržnicah, sam ne za 20 evrov, ampak za 15. Aha, ja, no, ajde se pol, razumem, ja, razumem. Pa nabirate trailer to sem na svojih travnikih ali tudi na drugih? Edvard, pozdravljen, seveda nabirajo brez vprašanja, jih pa tudi ne preganjam. No, Anton, tu je lepo, da jih ne preganjate. Verjamem, da je pa tudi problem, če zasvinjajo vse, pa če vse pustijo, pa tako naprej. Ne da bi jim pustil nabirati regli, ga že redno nabirajo vsi sosedje, me nič ne moti, jaz ga ne nabiram. Evo, vidite, ta Boris je dober človek, tako da Boris vsa čast. Lejte, kdaj kašnega človeka lahko zelo dober oceneš, prebereš, tudi po takih malenkostih, ne. Lejte, tiš človek, ki ti tudi na tvoje, na njegovo zemljo, tudi stopet ne pusti, ne. Lejte, ti sigurno ni dober človek. Lejte, za Borisa ga sicer ne poznam, ampak če tako veliko dušno pusti vsem nabirat, regrat, lejte, sem prepričan, da je dober človek, ne. Mal je takih, tako da Boris vsa čast. Mislim, da je odvisno od lastnika, lahko te pošle v tri krasne, lahko te samo pozdravi in ti rečeš, ni problema, drugač ga je največ med goricami, ker čez teden jaz nabiram brez problema. V čem je problem za regle, če lastnik ku kmetu ne paše, ma rešitev gnojnica, pa ne bo nobenega blizu. Ja, to je res, sej, lejte, tam so me tudi ljudje upozarjali, ko sem dal ta video, pa sem rekel, da lahko naberete kjerkoli želite, ne, pa so ljudje rekli, kako, ne veš, je bilo morda z gnojenco polit, pa take zadeve. Tako da je res. No, pol tam tudi sem dobil cel kup, ko sem rekel, da sta moja starša, sta glih tist dan, en dan prej nabrala, ene 3 kile regrata in so me tudi vsi, kje sta moja starša regrat nakrala, na kateri tuji zemlji. Moj oče ima celo status kmeta, tako da moj oče ima kar nekaj teh kmetijskih zemljišč, tako da tudi moja mama ne bi ni podrazno šla kam drgam nabirati, ker bi je bilo strah, če je bilo znojenco polito, tako da je vse nabrano tam na naši parceli, točno tam, ki imamo vrt, ste verjetno že kdaj videli naš vrt, ki sem kaj posnel, tako da, ki je ne skrbelo, da je ukraden, ni bil ukraden, tako da. Regrat ni še nič, nekateri pridejo, nabirajo še kokošja jajca, mleko odnesejo, kar je. So celo primerki, ko tujijo stvari z hiše. Mislim, to je pa kraja, to pa regrat bom rekel, tam raste in jaz sem prepričan, da se na slovenskih travnikih ne pobere 0,1% regrata, kar ga zraste. Tu, da gre pa človek po jajca, pa ne vem, pa da še kaj drugega ukrade, to je pa kraja, to je pa čist nekaj drugega. Med 100 in 150 evrov zaslužim na nedeljskem tržnici v Bohinju. Taylor Trash, vsa čast. Vsa čast sicer ne zaslužite. V enem dnevu, ne, ker ste ga mogli prej še nabrati. Tako da jaz podpiram
podpiram takele ljudi, imam za njih samo dobre besede, tako da vsa čast. Zdaj se bo verjeten tudi kdo najdel, pa vas bo vprašal, če kakšne davke plačate. Lejte, jaz mislim, da so bolj problem tisti ljudje, ki ne delajo, ki pa tisti, ki takole kakšen regradek prodajo. Tu jaz mislim. Dajte pa mogoče še vi napisati, kaj pa vi mislite. Uroš Živjo, hvala za pohvalo, moram pa reči, da pa dobimo od sosede vsake toliko kakšno sladico. Ne vem, če zaradi regrate, ampak so fajn sosedje. Ja, lejte, Boris, fajn sosedje so zato tudi, ker ste vi fajn, ne? Drugač pa, lejte, jaz sem, kar se posla tiče, sem zmeren govoril. Delajte ljudem usluge, ker lejte, 80% ljudi vam bo uslugo nazaj vrnilo. Ampak za unih 20%, ki jo pa vam ne bo, se pa nič ne sekirati. Pač tako je to. Lejte, imate tako čudne ljudi, da ne moreš verjeti. Lejte, en primer, si sem ga že kdaj povedal, pa ga vam bom še enkrat povedal. Lejte, jaz sem enemu človeku, ki mu zaposlitveni portal, sem mu dal na zastojno uporabo našo Facebook stran, ki je bila Iščem, nudim delo, ki je imela 30 tisoč všečkov. Sem rekel, lej, mi tu ne rabimo, objavljaj ti, imaš gratis. Človek objavlja mesec, dva, tu mu je ful pomenilo, ker je dobil ful obiska na svojo in spletno stran za zaposlitveni oglasi. Potem sem pa videl, da ima on eno turistično stran za 5000 všečki, se pravi za 6-krat manj všečkov kot mi. Smo pa mi imeli neko nagradno igro za en apartma, sem pa rekel, ti bi mi objavil link do tele nagradne igre. Je rekel, tu pa ne morem. Sem rekel, zakaj ne? Je rekel, tu imam pa sam za moje stranke. Aha, jaz sem ti dal zastojen, mislim, 1000-krat več, kot bi ti men dal, ti men pa ne boš dal. In ko sem naredil, samo odstranil sem ga za administratorje, da ni mogel več objavljati, pa mi pa pisal, zakaj sem ga odstranil. Je pa, ker si ti tuk fuken, da me še sprašuješ, zakaj sem te odstranil. Tako da ljudje so tuk fukeni, da ne moreš verjeti. Ne? Zato rejte, ne sekirajte se zato, če nekomu naredite uslugo. Lejte, mislim tako, ko vas nič ne košta. Lejte, 80% ljudi vam jo bo vrnilo. Pa vrnilo vam bo še več nekateri, ki bojo čutili občutek, da so vam dolžni. Tomas, si slišal, kaj se je zgodilo v Postojno za gnojnico, da je prišla do Postojnske? Ja, to sem slišal, sam videl sem naslove, nisem pa bral. Lejte, ko smo ravno bili pri nagradni igri, ko sem rekel, da smo imeli nagradno igro, na mojem blogu je ena zelo dobra nagradna igra, ki vam bom zdajle link dal. V hotelu, v Topolšici lahko dobiste brezplačno za 3 dni pol penzion za 2 osebe z uporabo bazenov pa saven. Tako da tu sodelujte. Se vam splača, nič ne košta, eden pač bo dobil to nagrado, tako da se po mojem splača sodelovati. Gremo naprej na komentarčke. Drugač pa mene ne moti, je napisal Robert, Roman, naj ga nabirajo. Boris, vi ste krasen sosed, zato pa vas razvaja s sladicami. Ja, siguren je tako. Manja, pozdravljena. Poleti pa borovnice, njurčki, lisički, štorovko se tu dobro zasluži. Super, lej, vrhunsko. Podpiram take ljudi. Spet jokaš po YouTube-u, Revček. Točno tako, Sanja, jokam, jambram in tako naprej. Evo, sem
No, evo sem ti rekel, kaj ste rekel. Zelo dobro se šliš, super, me veseli. Sej to je tisto, ponavadi se zaradi cene pritožuje Ljubljančani in kmet bi po njegovem moral plačevati davke, medtem pa sami oderuško lupijo ljudi za najemnine, ter to je pa za njih pa kar normalno. Ja, Klemen, ljudje smo taki, lejte, tudi pri sebi opažam in probam biti realen. Zmerem vidimo problem, ne? Če mi nekaj drago prodajamo, si mislimo, pa sej tu je več vredno, kuk sem se namatral, k pa drug, mislimo pa drugačne. Tako da zmerem mogoče sebe preveč poveličujemo, ne vem, zmerom sebe vidimo bogiga, pa tako naprej. Čudni smo ljudje, čudni, ampak je že razlog, da moramo biti taki. Edine lisičke, ki nabiramo, so tiste na dveh nogah. Tu jih ne nabirate, tu jih zbirate, po mojem. To meni lahko daš, jaz pa se čata eno zraven pelem za malo šova in do smeha. Sašo, ne razumem tole, kaj tu mislite, kaj? A ja! Ne, nagradno igro mislite. Žal je tu nagradna igra, nagrado podarjajo Hotel Terme Topolšice, tako da ne morem tudi le kar enemu dati. Mora biti pravično žrebanje in tako, tako da žrebanje bo pošteno in vedno, kadar je to žrebanje, sem mečken živčen, da ne bi slučajno bil izžreban kašen, ki ga poznam, ampak do zdaj mislim, da še nikoli ni bil noben tak. Tako da so bili največkrat neki ljudje, ki jih nisem še nikoli v življenju videl in pol se mi oddahne srce. Sicer pa tudi tu dostikrat dam kar sodelavcu, da žreba, ima en programček in tu izžreba, tako da so običajno ljudi, ki nisem nikoli za njih ne slišal, ne videl, se pravi, da to delamo zelo pošteno, čeprav sem že dugo dostikrat doskrat sem že dobil pač očitke, da je tu prirejeno, da moji kolegi dobijo pa take zadeve naprej. Lejte, jaz to itak zastonj dobim, zakaj bi zdaj to, ne vem, še nekaj mutil, na misel mi ne pride, tako da. Tomaša, če nimam profila Facebook, potem ne morem sodelovati v vaga. Uroš, žal ne. Tanja Žagar plus Nate Žagar živijo. Par let nazaj sem nabiral smrekovo smolo, ki sem imel že vnaprej kupcenje, je iz okol Kranja, ki dela smrekovo mazilo, takrat sem bil pa plačan bolj ko v redni službi. Super. Kuk ste pa stari, če ni skrivnost? A, to imaš novi studio, meni je vse isto, kot prej. Peter Bizjak, niči si isto kot prej, lejte, vam bom dal link, ki je video, pa si poglejte. Lejte, ozadje je isto, ampak za studije morajo biti nekatere druge stvari, tako da Peter pa ostali, ki še niste pogledali tega le videa, sem dal link, kako studio izgleda, ni pa še čisto končano. Dajte še malo napisati kakšen komentar, kaj vi mislite o vsem tem, gremo pa naprej. Slavči je napisal, to je še na Facebooku komentar. To, ko se eni mislijo,
Koliko jaz pojem, si bom že kupil, pol pa jambrene poceni. Imam 17 hektarjev travnikov, ampak do zdaj še noben ni prišel regle, da naberat, pa bi mu ga zastojn dal in naj si ga nabere, če pa bi ga nabral sam in ga mu prodal, bi me pa gledal po domače kot bik v nova vrata. Se pravi, tale Slavči je hotel verjeten povedati, da noben noče pridati regra, da nabirati na njegov travenk. Če bi ga pa sam nabral, pa mu ga hotel prodati, bi mu bila pa cena previsoka. Ja, lahko, možno, da je nekaj na teme. Janez mi je pisal in je napisal, da v vojski se je videlo, koliko so Slovenci zajebani, da so bili vsi drugi boljš, Srbi, Bosanci, kukar Slovenci. To lahko tudi jaz potrdim, ker sem tudi jaz v jugo vojski bil in, lejte, se skoraj Slovencem nisem družil, ker je bilo z njim najtežji, pa lejte, sem čisti Slovenc. Nimam čist nič balkanskih korenin, tukaj za kukar nazaj vem, pa je tu zdaj ne pet rodov, ampak je res bilo tako. Ne? Lejte, desetari so bili najbolj zajebani Slovenci. Mi smo imeli Beograjčana, je bilo super. Uni, jaz sem vozil kamione pa motorje, sem zmeraj na rajš vozil pr tem Balkancu, kukar pr Slovencu, ker je manj težil, pa tako naprej. Tako da nekaj bo na tem, no. Tako da se strinjam z Janezom. Out je napisal, zelo dobro napreduje studije, kar tako naprej. Hvala, bo. Pripeljite še te prijatelje, imam travnik cca 5000 kvadratov. Evo, lejte, Boris ponuje za stojn regrat. O, koliko fancy studio pohvale, hvala. Zelo prostoren in lepo urejen studio pohvale, Tomaš. Lejte, zdaj, ko bo studio, ko bom kakšne vdaje snemal, bom tudi goste povabil, da sem pride. Lejte, da jih v komod pride. Mislim, ne vem, 10 jih v komod pride. Še dve kamere moram nabaviti, iste. Mikrofone, v glavnem vse bom zrihtal, da bo vrhunsko, bote videli. In računam, da se bojo tlele zanimive stvari snemale. Tako da se veselim vsega tega, kar prihaja v prihodnosti. Kako je s tvojo knjigo? Moja knjiga je pri lektorju. Ko pride od lektorja, pride najkasnej do danes teden, potem gre pa k oblikovalki. Oblikovalka bo pa tu ene 3-4 dni rabila. Kaj se bo zakompliciralo, sigurno se bo, tako da rečemo 5 dni. Pol dan pa v tisk, kar se tiše pa tiska, so pa rekli, da rabijo. Da ponavad gre v 14 dneh, da maksimalno je pa 3 tedne. Bo pa zdaj zelo v kratkem možno kupiti v predprodaji knjiga, ki bo znižana. V predprodaji bo knjiga 29 evrov. To se meni zdi nizka cena, ker so trde platnice. Pa knjiga bo imela 500 strani. Če bi bila tacgale formata, ki je tata prva, bi jih imela 600. To je pa malo povečan format. Tako da bo 29 evrov. Če bo pa kdo kupil 3 knjige, mu jih bom pa osebno dostavil. Se pravi, 3 knjige po 29 evrov, pač eno zase, 2 bo mu pa za kašna darila, sej knjiga je lepo darilo. Ne? Tako da bo tu hmal možno,
Pa dite, me, sam me zanima, a je tukile, kukve se takih tlele, ki bi od mene knjigo kupili? Dajte napisati v komentar. Pa če mogoče kdo tak, ki bo tri kupu, da mu jih jaz osebno domu dostavim, če je kašen tak, pa če se vam tu dobra ideja zdi, dajte mi tu napisati. Ti kobri regrat, kopra pa en gris v radite, poslušamo celo držanje črne. Aha, ne. Kobra pa en gris po vinil na jogurtov lonček za malo sline. Zdravo, Tomaš, kome čakam tvoj naslednji izlet, rada te poslušam, cela družina. Matej, najlepša hvala. Seveda je bom kupil, hvala, Matej. Tomaša, bi predstavil knjigo tudi na obali. Knjigo bom jaz predstavljal čist posod. Čul bom vse knjižence, vse posod bom delal predstavitev. Lejte, s to knjigo sem se kar fej smatral. Tu je moja življenjska zgodba in se bom maksimalno potrudil, da jih čim več prodam, tako da bom šel kamorkoli na promocijo, kamorkoli me bojo povabili, seveda neko promocijo knjige bom tudi na začetku naredil nekje v Ljubljani, pa povabil cel kup ljudi, med drugim tudi novinarje in tako naprej, če bo kdo kaj hotel knjigi napisati. Mi je pa urednik rekel, da urednik je Žiga Kasteljec. To je pa ta tip, lejte, ki je napisal tole knjigo. Bom vam dal link. Mi smo mu jo pa izdali. In je rekel, da je super knjiga. Pa sem mu petkrat rekel, sem rekel, Žiga, lej, povej mi ti, da mi ne boš ti tu, povej mi tako, kaj je, da mi ne boš ti zdaj ulepšaval stvari. Evo, tle je link do te knjige. Knjiga je napisana tako, da se tudi lahko z nje veliko naučiš. Lejte, zdaj, čez ene dva dni bo spletna stran in bojo tudi možni te, naročila. Bom tudi kazalo gor dal na to spletno stran, tako da bote že pokazali, videli, da je knjiga zanimiva, so jaz tako mislim, ne. Boštjan me sprašuje, kakšna bo naklada. Ravno zato bom zdaj v predprodaji ful aktivno knjige prodajal, da bom videl, koliko jih bom prodal in pol na osnovi tega bom se odločil, kakšna bo naklada. Sigurno bo naklada 1000 komadov, ker če sem tole prodal 900 izvodov, potem jih bom tudi to knjigo, ki je po mojem boljša, pa ta knjiga je strokovna, tizga, ki internet ne zanima, s to knjigo nima kaj. To je pa moja zgodba, z katere se mrskej lahko naučiš, tako na poslovnem področju, kot tudi na zasebnem. Zato, no, 1000 jih bom minimalno dal, zato, ker da sem tudi pod pritiskom, da moram prodati. Če jih bom pa 500 v predprodaji prodal, potem jih bom dal pa 1500 ali pa 2000, bom videl, koliko bo. Jih bom pa malo več dal, zato, da bom pod pritiskom, da bom bolj aktiven, ker ne knjige, ko štajo natiska, da mi ne bojo stale, da jih bom malo pod pritiskom prodajal. Jaz bom prednaročil eno knjigo. Hvala, Kristjan. Ravno danes sem ga jedla v solati, sem kupila, dobila sem ga pri starših na vrtu. Na kakšen način ga vi pripravite? Pri nas mama naredi z jajci pa i s špehom. Špeh po ti se greje, stopi in tu je najboljši stac ga bi poju kukrčeš. Roman prav, da bo tudi kupil knjigo. Hvala, Roman. Prosim, javite se za predstavitev. Ja, komu se ne javim, Kobra,
pišite mi na mail, če imate vi kje kakšno možnost, ker predstavitev bom v knjižnici v Hrastniku, so me že kontaktirali, tako da če tu gleda kakšen tak, ki dela v kakšni knjižnici ali kjerkoli, pridem za veseljem, tudi veste kaj, tudi ki bom mu predstavitev knjige, tudi tako bom delal. Zdaj sem imel glih en teden nazaj samo potopisno predavanje v Slovenskih Konjicah. In je prišlo 90 ljudi in sem rekel, bom tudi delal čez kakšen potopisen predavanjem, ki je naredil, pol na konc pa še 15 minut pa predstavitev knjige. Tako da sem za vse odprt. A bo v Mariboru tudi predstavitev knjige. Marija siguran bo, 100%, Maribor je tukšen kraj, da sigurno bo. Top ideje za tri knjige sem videl, so že malo osebno poznava. To je res. Tomaž, zanima me, ko greš na izlet, na kakšen hrib spiješ, kdaj kako pivo za nagrado na vrhu. Ne, nikoli, zato ker če jaz alkohol spijem, pol sem gotov, pol sem len ratan, je konc. Out dopi prav 1000 bo šlo kot za šalo. Upam, da se ne mote, tako da, ja. No, pa da vas vprašam, vi jo bote kupili? Ali Burto, zakaj je tako draga knjiga? V knjižici imajo razprodaje knjigo od 1 do 6 evrov. Ja, tu imajo tiste knjige, ki jih ne morejo prodati, ne. Drugač pa ne moreš ti knjigo za 1 evro prodajati, sigurno je ne moreš, ne. Misliš regrat za čcirki? Tako ja, to mislim, tako da. Neč, gremo še malo naprej na komentarje. Marija je napisala, da v Ljubljani ne moreš nabirati regrada, ker je toliko psov. No, so psi zmotili. Marija je pa napisala, pri Slovencih je približno tako, če kupuješ še predrago, če prodaješ še vedno prepoceni. Pa ni važno, za katera stvar gre. Tu je Marija, bom rekel, zelo dobro napisala, tako da se strinjam z njo. Kristjan prav, da se mu ne zdi draga knjiga, lejte, 29 evrov je ceneško, vsaka druga, vedeti morate, ta knjiga ima 500 strani v povečanem formatu. Kdaj novo potovanje? Zelo uživam, ko pogledam video. Novo potovanje, lejte, zdajle, če bo vse posreč, bo prvo novo potovanje že čez 14 dni. Pol grem še za en vikend v Bosno, pol pa 16. v Namibijo. Tako da se zdajle se zadeva kar lepo poštimala, tako da se veselim vsega, kar prihaja in bojo videi in bo vse, tako da to je to. Drugač pa, a ste naročeni na moje privat videe, namreč en nov video je privat bil pred kratkem, pa mislim, da je zdaj privat video gor že kar ene 9. Tu so taki videi, ki jih nočem javno objaviti, ker bi se ljudje malo preveč zgražali. Lahko pa čisto vsak dobi dostop in tlele sem dal link, samo klikne na to, zpolne obrazec in dobite v kratkem mail z dostopom do vseh 8 ali 9 teh videov je. Potem pa še kaj vsak nov dobiste dostop do njega po mailu, tako da tisti, ki še niste naročeni na te moje privat videe, če vas to zanima, si
kliknite na ta link, ki sem ga dal, pa spomnite obrazec. V kateri osebi je pisana knjiga ali in bo na Bilbosu, ne bo na Bilbosu, sem v samo založbi izdal, v kateri osebi je takoj pisano, kot da sem jaz pisal. Ne, jaz sem pisal, jaz sem svojo zgodbo prepodval, ne vem točno, kako se to pravi, v kateri osebi je tu. Kristjan je napisal, jaz sem vse pogledal. Kristjan, no, dejte pa Kristjan povedati, kakšni se vam zdijo. So zanimivi ali niso? Brane nabira regrat pol življenja, pa nisem tako mlad. Sem že v penziji, pa nisem imel nobenih težav in to na Gorenjskem. No, super, Brane, me veseli. Moj oče je star 87 let, pa tudi nabira regrat, tako da... Jaz pa jem regrat samo, če ga sam naberem, meni se zdi grozno, ko vidim, kje ga včasih ljudje nabirajo. Ja, to je res, Matej. Top je bil zadnji, je napisal Roman, se pravi zadnji privat video. Pandora pa je napisala, da to pomeni v prvi osebi. Je pa mu ta urednik kar nekaj dela, je ful popravljal, tako da je zadeva lepo napisana, ker ta Žiga Kasteljic zelo lepo piše. Mail sem odprl in mi je na mail pisal, sicer ga poznam, in je rekel, da njegovih stvari ne preberem, ampak jaz njegovih stvari nisem videl. Imam sicer tle moderatorja, ampak, če bi slučajno zbrisal, ampak jaz ne vidim. In tudi ta oseba, ki mi je tu pisala, se mi zdi, da je pod imenom pa priimkom. Tako da jaz vas pozivam, da še enkrat napišete. Meni so vaše življenjske zgodbe vedno zanimive. Hvala. Privat videe so zelo zanimive in poučni. Splača se jih pogledati, dor jih še ni pogledal. No, vidite. Tako da tisti, ki niste še naročeni na privat videe, evo, še enkrat sem dal link, kliknite in izpolnite obrazec in pol tu ročno pošlem, bote tu hmal dubel dostop. Da boš ustvaril vsaj mal profita, glede na takse pri nas za izdaj knjige, boš kar več tisoč jih mogel prodati. Sašo, nisem delal zato, da bom nekaj ful zaslužil to knjigo. Tu sem hotel napisati, ker moja želja napisati knjige se vleče že tam nekje od srednje šole, ko so me začela potovanja zanimati in mi je bilo to, ker mi je bil Zvone Šaruga idol, sem si jaz rekel, jaz bom potoval pa knjige pisal in to mi je bilo ful želel napisati knjigo in zelo sem bil že vesel, ko sem to napisal, ampak tu je strokovna, tu ni za vsazga. Tle pa moja zgodba, ta knjigo bom pa tako vesel, ki bom v rok držal, da vam ne morem povedati. Tudi, ko sem jo napisal, pa jo je urednik rekel, če mu jo lahko sprintam. Da je lažje, ki sprintam. In sem sprintal, sodelovka mi je sprintala, lažem. To je bilo tukle papirja. In jaz tisto gledam, sem rekel, wow, jaz sem tuk sem tu napisal, mislim, sem bil res vesel in tu komaj čakam to knjigo, da vam ne morem povedati. Tako da, lejte, tudi velik stroško je vse te predstavitve, pa on, pa tret, pa četrt, ja, zdaj kdo mislil, da bom milijarde zaslužil s tem, ne, ampak lejte, tudi rekel sem že doskrat,
da knjigo bi jaz šel napisati, tudi če bi vedel, da ne bi nobeno prodal. Zato, ker veste, koliko je dobra izkušnja knjigo pisati. Tudi zdaj, veste, koliko zdaj bolj pišem, kar sem knjigo napisal, koliko mi je zdaj lažje nekaj napisati, prispevek za blog ali karkoli drugega. Tako da, dajte, če imate kakršnokoli svojo zgodbo, jaz vam predlagam, da napišete knjigo. Dajte, in bolj, ki imate hudo zgodbo, bolj se bo knjiga prodajala. Tudi, če imate kakšno slabo. Sam sekundo, eno anketno vprašanje bom dal. Evo, nova anketa, izpolnite. V petek se je pri meni oglasil Zvona Šeruga. Namreč z njemu grem v Namibijo 16. aprila in so se dubla tle v Trebnem. In ste brali v tistem paru španskem, ki so ga v Indiji, jih je 7 moških napadlo in njemu so dali nož na vrat, njegovo partnerko je pa 7 Indicu posilil. Ste tu brali. Lejte, Zvone mi je pol, tu so od Zvoneta, pri njemu sta bila v Sloveniji, sta se ustavila, sta šla čez Slovenijo. In on je rekel, da je ženska prej imela 50.000 sledilcev na Instagramu, zdaj jih ima pa 1.200.000. Nikakor ni 1.200.000 sledilcev uredno, da te 7 Indicu posil, nikakor ne. Mislim, jaz to zdaj tako gledam, da bi me moški posilil, lejte, če mu 100 milijonov sledilcev na Instagramu, ni šans, ne zamenam, podrazne, ampak lejte, če ste pa imeli neko hudo življenjsko izkušnjo, je pa to knjigo napište jo. Lejte, to je tudi neke vrste samoterapija. Veliko ljudi se boji, kaj bojo pa rekli ljudje, če bom jaz to napisala. Noben ne bo nič rekel. Vsi vam bojo čestitali. Ja, najdu se bo kašen pokvarjen človek, ki bo navošljiv, verjeten v vaši vasi, ne, ali pa kdo, ki vas pozna, pa bo mu kaj zapoveda čez, ampak takih ne bo en promil. Tako da kar pogumno, pa bote videli. Avt je napisal, trenutno ne bom kupil knjige, kaj ti sam ne berem knjig. Poskušam živeti in pisati svoje zgodbe tukaj in zdaj. Prepričan pa sem, da jih 1000 zelo dosegljiva številka za vaš in vašo strategijo. Hvala. Tomaž, kdaj boš ustvaril svojo kolekcijo majic? Rade vole bi kupila kašno za tvojim sloga, bi kupil kašno za tvojim sloga. Matej, tu bo. Oh my god, za Zvonetom to bo pa atrakcija. Super bo. Mislim, sej gre cela skupina, 26 nas gre. Tako da ja, tu bo vrhunsko. Tu bo vrhunsko, sam ne pričakujte redno video vsak dan, zato ker samo enkrat spimo v hotelu, drugač pa zmrem v šotorih, nikje v divjini, ker ne bo interneta in ne pričakujte, da bojo redno videi. To so hude stvari, tu metki letijo. Kje metki letijo? Pišem več kot 30 let dnevnik in imam že 32 kar debelih zvezkov. To je pa za me. Ja, Marija, to se vsak sam odloči, ampak včasih du za svojo zgodbo tudi komu pomaga. Jaz sem prepričan, da iz moje knjige se da mrske naučiti in bo tiskaj bo kupil, se bo mrske naučil, tako da
bo nekaj imel od tega, seveda se pa vsak sam odloči to, ali bo ali ne bo. Komaj čakam te videe. Ja. Super videe iz sploh potovanje, hvala. Pa posiljevalcih, kašnih posiljevalcih. Evo, še anketica, če boste kupili mojo knjigo, tle da ste lahko da ali ne, zgleda se vam v komentarje ni dalo pisati, pa da vidimo. Bi pogledal film na mesto knjige, bi bila zanimiva zadeva. Tu sem tudi razmišljal, da bi najdel nekoga, ki bi hotel posneti film po tej moji knjigi. Ker lejte, sej velik zgod sem jaz vam že povedal. Ampak velik sem jih pa prišparal vune, ta boljše sem pa prišparal za knjigo. Tako da jaz imam res hude zgodbe, ki mislim, da so tudi za film, lejte. Ampak, lejte, tu se bojo drugi odločili, ampak, dobro, tudi na meni je, če mogoče malo forsiram, da probam koga najdeti, ki bi bil pripravljen film posnet. Si razmišljal, da bi kdaj šel v Rusijo? Ne, Matej, v Rusijo se pa ne upam jet, glede na to, da sem bil v Ukrajini, se zdaj v Rusijo ne upam jet. Me bo je za kašnega špijona proglasil ali kaj tacga, tako da se res ne upam. Me pa zanima, mene te slovanske države zelo zanimajo, tako da... Da, zakaj pa ne? Drugač pa ne, ko smo pri tem Slovencih, pa kašni smo, ne, lejte, jaz sem večkrat šokiran. Lejte, v soboto zvečer se mi zdi je bilo, ja, sem v eni popotniški skupini objavil, da iščem sopotnike. Da iščem sopotnike in veste, kakšne komentarje so mi začeli ljudje pisati. Čeprav sem vedel, da ker v te skupini me namarajo, sem vedel, da zna biti problem, da bo nekaj negativnih komentarjev, ampak začelo se je pa tu tako hudo, da vam ne morem povedati. Lejte, vam bom dal link, če bom tole najdel, ne bom najdel. Evo. Evo, lejte, to je bila moja objava in se greste lahko pogledati. 241 komentarjev je bilo. Pol na koncu so mi ljudje mečken obran stopili, ampak na začetku tu so bili pa taki komentarji. Lejte, pa sem samo objavil, da pač iščem sopotnike za napotovanje. Ne? Tako da... Ne razumeš in veste, kaj sem ugotovil, ne? Lejte, neke popotnike, zelo mod, ki jaz snemam te videe in so pol te videi tudi na televiziji, pa tako naprej, pa dober so obiskani, ker ne vem, zgleda video mene kot konkurenco, ali ne vem kaj. Jaz sem imel, lejte, že enkrat sem imel v te skupini, sem imel en problem, so me tudi ful splovali in jaz sploh nisem mogel razumeti. In lejte,
Za tisti, ki se niste lejte, tlele sem zdaj le link dal, pa si ta članek si morate pogledati. Lejte, jaz sem bil v to skupino, sem objavil link do enega videa, ki sem bil v Maroku. In pač video, ki spada kaj noter. In potem so ljudje začeli pisati, kaj mi dovolijo tle noter objavljati, da to objavljam, zato da bom z YouTube-om zaslužil. Eden je ugotovil, da z YouTube-om jaz sicer ne služim, ampak da sem tle zato objavil, ker če hočeš ti z YouTube-om služiti, moraš imati 4000 ur gledanja v zadnjem letu. In je on napisal, lovite ure, da bo lahko služil. Lejte, meni to sploh ni jasno, meni če bi nekdo rekel, če mu lahko pomagam, da bo do 4000 ur prišel, jaz bi tam na računalniku njegov video zalaufil, pa bi ga pustil, da se steče do konca, da si bo človek ure nabral. Jaz tega sploh ne zastopam, da ljudje tu tako razmišljajo. In lejte, na ta članek sem ponosen, tako da poglejte si ga, no. Poglejte si ga, pa pol lahko še komentar napišete, kaj si mislite o tem, ker meni se zdi, da sem zelo dober ta video, ta članek napisal in da sem neko bistvo ujel. Ko pa zdaj internet ne dela. Aha, dela. Malo bolj počas. Upam, da pri vas vse normalno dela. Gremo še malo vaše komentarje pogledati. Ko me čaka na izvod vaše knjige, bi pa rada še knjigo Žige Kastele, če je mogoče. Lejte, seveda Marija, to knjigo smo mi izdali, tako da lejte, tudi za to knjigo boste dobili popust, tako da brez problem. Mislim na posilstvo influencerke. A misliš, da bi log bil folk influenceri tako pokojan, da bi za sledilce bili pripravljeni tudi na fake zgodbice? Ker jaz menim, da so. Jaz tudi menim, da so, ampak jaz osebno pa menim, da tu se ne splača, ker ne moreš ti lagati. Lejte, koliko sem jaz vam že vsega povedal. In če bi jaz se vam lagal, tavžen, kad bi me želela laži dubl, ne moreš danes skriti. A pa eni ljudje grejo neki krst ali pa koga ubije. Jaz gledam kdaj un Investigation Discovery. Tu je edina stvar, ki na televiziji gledam. In ko vidiš, kak vsad ga dobijo na konc, na kakšne fore, da ne so posod kamere, ne moreš, tako da... S čim snemaš, boljša slika je kot včasih. Zdaj imam kamero Sonyjevo ZV-E10. Boljša slika je pa po mojem predvsem zaradi tega, ker imam tle prenosnik na kabel priklopljen in gre pol iz kamere, pač hitrejši prenos je in zato je boljša slika. Istok, a misliš, da bi bil, da bi lahko bil folk, aha, tu smo že prebrali, Rusija je izredno zanimiva, grem z avtom. John Wayne, razumem, da je izredno zanimiva. Sam jaz glede na to, da sem šel med vojno v Ukrajino, se bojim, da bi me za kašenga vohuna obsodil. Ne vem še morabito, pa jo kupim, ampak ceno imaš malo veliko. Imam pa ogromno knjig. Zadnjo sem kupil od Viki Groša 40 let mojih soočen za Himalajo in je osebno podpisan za njegove strani čist nova in 10 evrov. Sašo, za 10 evrov knjiga ne more biti. Lejte, danes so knjige, pogledajte, koliko so knjige. Danes podražil se tisk, vse se je podražilo, danes se cena knjig vrti okoli 30 evrov.
In morate še vedeti, ne vem, koliko je od Viki Grošelna debela knjiga, ampak, lejte, moja ima povečan format, okoli 500 strani bo, tako da... Saša, meni pa je knjiga po ceni, kdor ima rad knjige, ni važna cena, ampak von. Jaz imam tudi rad von knjig, je pa res, da vsebina je važna, ne? Lejte, za tole knjigo jaz pravim, da če prebereš, si 10.000 evrov več vreden. Tako da knjiga je pa ta 41 evrov, tako da pol ni predraga, če mene vprašaš, če tuk dobiš iz dno, tako da... A morda kaj razmišljaš o kampervanu ali avtodomu pri potovanju? Kakšne mnenje imaš o tem? Matej, o avtodomu niti približno ne razmišljam, ker se mi tu ne zdi smiselno, finančno. Bom tuk več porabil, za gorivo, kukor me bojo namestitve stale. Po pa, vidite, jaz kje iz avtom hodem v razne hribe, pa tudi tu z avtodomom ne moreš. Tako da jaz izključno iz tega razloga nisem za avtodom. Poznam pa ljudi, ki imajo in so čisto zaljubljeni v avtodom, sem meni se zdi pa bolj počas se premikaš pa tako naprej. Jaz sem kupil knjigo od Žigata takrat, ko so bile poplave in je še cel zašur knjige še v dobrodele na meni, sem celo prebral, sem pa videl, da bo zelo v kratkem izdal novo knjigo. Ja, Kristjan, izdal je novo knjigo, sem že videl, da ne sem eno objavo videl, ja. Ampak mi smo mu to ta prvo izdali, pol je pa on še dve izdal, se mi zdi, ta je pa zdaj že ta tretja. Se pravi, četrta, to pa pač mu nismo mi izdali. 233 malo sem pogledal. No, 61% ljudi pravi, da bi kupilo mojo knjigo. Pa lejte, v redu. Kašen giveaway, pa verjetem bo kašna nagradna igra. Da, ja. Drugač pa lejte, nagradno igro imate na mojem blogu, sem vam že rekel, za to poljšico, tako da dobite za dva dni, za dve osebe v hotelu s polpenzionom, savnom, bazenom, tako da... To je to. Kar se tiče regrada, pa tu smo končali. Smo najbrž vse povedali, lejte, smo že druge teme začeli obdelovati. Zdaj, če bote v komentarje kakšno vprašanje pisali, če bote kaj spraševali, sem jaz lahko z vam še dve ure, če hočete. Če pa ne bo pač nič od tega, se bom pa počas poslovil, tako da... da... Je tudi tu, tako da dejmo, ko smo že uživo, pa ko sem glih vse poštimo, se pravi, kamera, baterije ne more zmanjkati, vse dela normalno, se veste, da velikat ne dela, tako da, da dejmo. Kaj pa potovanje prihodni plani, si sem rekel. Zdaj, če 14 dni grem najbrž na eno potovanje, pogrem še v Bosno za en vikend, pogrem pa i še rugatom v Namibijo 16. aprila. Pol imam pa polet, imam pa v mislih, bote rekel spet, ampak imam v mislih Balkan, šu bom na obletenco končanja bitke na Sutjeski. Tu sem že več let hotel jet, pa sem zmerom zamudil, letos pa sigurno grem. En človek, ki je bil udeležen z bitke na Sutjeskem, je lansk let bil, edini še živ je mende. Upam, da bo tudi letos prišel, da se slikam z njemu.
Pa tam so mi čudoviti kraji. Tisti, ki ste bili v dolini reke Sutjeske, pa Zelen gori, pa tudi so tako čudovitih kraji, da vam ne moram povedati. No, pol imam pa po Hrvaškem, pa po Bosni in Hercegovini, no, po Hrvaški, pa Bosni in Hercegovini imam namen plezati ferate, so zdaj ful novih ferat naredili, tako da bom to vse čez dal. Po Bosni bom tudi planinaru, ker so super hribi tam. In po Bosni morda tudi še kaj v Srbijo šel, bom videl, no, tako da, ma ne, to verjetno bi se Bosne držal. Poleti bom šel starši pa z nečaki verjetno v Srbijo pa Bolgarijo. Za september se pa nagibam, da bi šel v Nepal. Iščem tudi sopotnika. Zato, da ker bi si tam najel džip, da je tu pol vse skup malo cenejš. Tako da to so plani. Pa še en plan je. Še en plan je, ki sem ga pozabil povedati. Lejte, šel bom pa tudi hmalo, ko pridem iz Namibije, bom šel hmalo, lejte, v tele lepe kraje, ki jih lahko vidite na linku. Se vam dal glizdele link. In o teh lepih krajih bom pa posnel res oren dokumentarc. Tu ne bo tako, ko so zdaj te vlogi, ki grem, pa tudi nič ne vem, zdaj se bom vse pripravil in bom vse povedal, ljudi bom pred kamero dobival, da bojo kaj povedal. Tu bo nor dokumentarc. Tu so tako lepi kraji, kliknite ta link, tu so tako lepi kraji, ljudje, da vam ne vem povedati. Tle se je cajt ustavil, tle v tem zadarskem zaledju so včasih Srbi živeli, pa so jih Hrvatje pregnali med vojno in zdaj se je tle cajt ustavil. Živi še kje kašen človek in jaz bom reportažo o teh krajih naredil, o reki Krupi, reki Zrmanji. Tu so tako lepi kraji. Po Zrmanji se bom tudi s čovnom spustil ene 20 km. Potem bom pa o Paklenici tudi naredil, ker to je vse bliz. O Paklenici. Tu bom naredil res dober dokumentarc. Tako da to vam garantiram. Tako da tle sem bil že 20-krat, ki meni je tle tako všeč. Imate, če kliknete ta link, imate tam tudi neke videe noter, pa tu. Ampak gledajte, ta glaven video bo pa prišel letos polet. In tu pa res unu naredil, ga bom tudi RTV-ju ponudil, če ga hočejo. Mama, ta prvega jim bom zastoj dal, naslednje jim bom pol pa prodajal. Tako da, to je še plan. To sem vam zdaj povedal, plan do začetka oktobra, leta naprej pa ne vem. Luka, dober večer. Kamper je za Skandinavijo, druge pa rezerviram preko Bunkika za 230, pa imam tuš in pojslo. John Wayne jaz točno tako mislim. Sicer jaz bom imam tudi Skandinavijo v mislih, bom pa šotor se boj vzel. Tako da... Lahko prebereš kakšen odlomek vaše knjige, ki vam je res pri srcu. Tamara, zdaj bral ne bom, ga bom objavil, lejte, vam pa lahko dam, vam dam pa lahko začetek knjige si pa lahko preberete, evo, vam bom zdaj link dal, pa si lahko začetek preberete.
In če vas bo ta začetek prepričal, da je zanimivo, vas bo, če vas ne bo, pa ne. Kako pa bo knjiga? Kaj mislite, Luka, kako bo naslov? Naslov bo Vse, če se hoče. Dajte mi še napisati, kaj je boljši naplov. Vse se da, če se hoče, ali vse se da, če je volja. Bom dal še anketo. Evo, odgovorite mi v anketi, pa ne pozabite še tisti, ki še niste všečka stisnili, ga stisnite. Zlatko, Strauss prav, da sem psiho. Morde. Recimo knjiga Tomaža Humerja ni nemogočih, me je prišla, mislim, da 28 evrov. Recimo knjiga Ustava Republike Slovenije pa dobrih 42. Sašo, odvisno, kdaj ste kupili, lejte, od Klemena Selakoviča je knjiga bila 30 evrov, pa ima moja glih še enkrat več strani. Knjiga od Nine Gaspari sem jo kupil, je 42 evrov, ali celo 44, jaz sem jo predprodaji kupil, pa je bila 39 evrov, se mi zdi. Tako da malo so se zadeve podražile. Kakšno mnenje imaš o resničnostnih šovih na splošno? Kaj pa vem, jaz sem včasih ful gledal Big Brother, ampak ono 2.8, pa takrat. Tisti takrat mi je bilo ful zanimivo in bi tudi sam z veseljem noter šel, ker bi nekako da bi videl, a bi jaz tu zdržal, a ne bi zdržal, tako da... Imaš zdaj pa dost bedari, ne vem, težko rečem, tudi ne gledam zdaj več to. Lahko noč, pisatelj. Hvala, Luka, enako. Pozdravim, če boš dal zaslužek od knjige za lenuhe, se bo premislil. Se pravi, aha, Matija, če bi dal zaslužek od knjige za lenuhe, bi jo pol kupil ali kontra? Si že morda bil v visokih Tatrah na Slovaškem, bila so za partnerko in je bilo res čudovito. Matej, žal nisem bil, pelal sem se čez, ampak sem se sam pelal, ko sem šel, potem sem se ustavil tam, ko so skoki v Zakopanjih na Poljskem. Včasih mali internet je bil vsaj mene... Tle mi je enkrat, dejte mi poveda, če je dobra slika, še zmeram, enkrat mi je napisal, da je bila povezava prekinjena, sam jo je pol spet vzpostavilo. Knjigo bom za veseljem kupil in javno povem, da se vam iskreno zahvaljujem za knjigo, ki je bilo res najlepše darilo od vas, Tomaž, hvala in vas moram povedati, da si štem v čas, da smo vas spoznali. Frank, najlepša hvala. Najlepša mi takole... Zadeva velik pomen, tako da res mi je velik pomen. V Topolšici v hotelu Vesna bi bilo treba počas malo obnoviti ter poletni del bazenom. Rok Gašper se popolnoma strinjam, ampak zgleda, da imajo malo finančne težave, pa ne gre. Ne. Zato so tudi une apartmaje tam prodajali. Sam prodajali so jih zato, da so neke kredite vrnili, ker so imeli nenormalne obrestne mere. Tako da, ja, ampak ne, je pa zdaj tako, ki je, je, pa če mene vprašate, meni je čist dober, je pa res, da sem jaz, nisem tako natančen, kot so drugi, meni čist dober, morate pa vedeti, da je pa za to cena dost nižja. Veste, da če greš v Dolenjske ali pa Šmarješke Toplice, za Dolenjske bom tule povedal. Vse mislim, da imaš Šmarješke isto ceno, ampak za Dolenjske sem gledal. V
Veste, da je 35 evrov na dan kopanje plus bazen. Pri nas, če pa najemaš apartma, mi imamo dva apartmaja v Termah Topolšica, imate pa uračunano že uporabo saven, dobite brezplačno uporabo saven in bazenov. Ne? Je pa rečmo, un ta mala apartma, ki je za 4 osebe plus eno, se da dobiti že, čakajte se, ne vem, točno, imamo tudi zmeraj tudi neke akcije, se da pa že za dobrih 100 evrov na dan dobiti. Pa ne, pa pol 4 ljudje za 100 imajo in savno in bazen, ne, tako da... No, tamal je od 135 evrov na noč naprej, ja, zdaj le v tem cajtu je 135 na noč, ampak imamo akcije, tako da sigurno obstaja kakšna nižja cena. Sicer tlele ne vidim, na spletni strani ne vidim, da bi bilo, ampak na Facebooku se tu oglašuje, običajno pa tudi, lejte, če ste moj sledilec, dobite popust. Saj 10%, kdaj pa tudi več, odvisno za kuk časa, kdaj in tako naprej. Vse se da, če se hoče, je boljš. Ja, vidim, da je 67% tako prav. Do Portugalske ne greš. John Wayne, premislil sem se. Premislil sem se pa zato, ker sem enega človeka spoznal, ker sem mu potopisno predavanje v Slovenskih Konjicah, pa je rekel, da je šel z avtom po Španiji in da so mu čisto se z avta ukrali. Da kradejo kasrake. Sem pa rekel, da mi jaz pa tu skuživčen, da mi bojo vse z avto kralj, pa ker imam za ene 5 jurjo foto, video preme noter, pa kurc zgleda. Tu če mi nabi si živčen. Ne, ker veste, jaz grem, ne, se premaknem en dan iz enega kraja v drug in vmes je pa nekaj zanimivega za pogledat, mogoče na en hrib za 2 ure je. In jaz avto parkiran, grem na hrib in noter imam vse, imam prenosnik, imam dron, imam kamero, imam luči, imam GoPro dobro s seboj vzem, ampak za 5 jurjev mi človek lahko krade. In dam tu živčen, sploh užival ne bi. Tako da, ne vem, moram še koga vprašati. Ampak zdaj sem se nekako za Nepal napalil, tako da če bom dobil sopotnike za Nepal, bom še kar v Nepal. To bo vrhunsko. A kuhaš si pa sam? Kako čez, kje če si kuham sam? Koliko bo stala knjiga, sem prišlišal, v predprodaji bo 29 evrov. No, Aloj, sme veseli, da ste se imeli fino v Topolšici. A lahko narediš kakšen intervju s kakšnim podjetnikom? Mihael, zdaj bo tega dost, ker sem zrihtal studio in tudi imel bom podjetniški podcast z Alešem Liscem. Tako da... Tomaž, daj se dalo kupiti takšne jopce, ki imaš ti oblečeno. Zdaj delam na tem, da bom si tu zrihtal. Tomaž, a srajce si sami likate? Ne, nalikam se jih, mama mi jih lika. Dobro si to kamero od Sony nabavil, koliko denarja? 500 evrov. 650 evrov je bila ta kamera od Sonyja. A bo še kakšen video za Tjašo Zupanc? S Tjašo Zupanc ne bo, bo pa s Tjašo Zupan. Mal se hecam, seveda bo. Kako se imenuje apartma? Apartma se imenuje Dren, pa Hortenzija. Evo, lahko dam pa link tlele. Enkrat bi lahko naredil video na kupu nepremičnin. Ja, tu so mi že svetovali, ne vem, morda glih vi, tako da...
A še niste končali debatirati. Si sem rekel, dokler bojo vprašanja, bom jaz tukaj, ker zdaj imam kamero in nisem odvisen od baterije in lahko debatiramo, kukor cajtačte. Si morda razmišljal, kakšnem izzivu, na primer, pes Goričkega Pirana ali prehod slo planinsko transverzalo? Sem razmišljal, ja. A potem bo revanš z Nejcem Urbanijo. Ne vem, če bo z njemu revanš, bo pa boxing event, sem glih danes sem Pero Martiču pisal, sem rekel, Pero, dej, če boš delal kakšen boxing event, ne delati od 16. aprila do 3. maja, ko bom jaz v Namibiji. Pa rekel, ne bom delal brez tebe, tako mi je napisal. Lahko to jaz celo preberem, vam ne bote rekel. Veš, da brez tebe nočem delati eventa. Tako mi je napisal, tako da sem večer. Eva mi je pisala, da bo danes gledala moj live, to mi je na Instagramu napisala, tako da hvala. Eva, upam, da gledate. No, glede boksa. Treniram redno, včeraj sem treniral, po noči sem se zbudil, me je glava tako bolela, sem bil dehidriran. Veste, koliko zgubim tekočine jaz? To tako švicamo, to je res tako dober trening. Včeraj sem velik sam na vreči delal. Nisem v para, pa me na vrečo dal in je bilo ful dober. Nikakor ne bi rad koga učil, da ne bo kdo narobe razumel, ampak tam, če delamo v parih, delamo 2 minute nekaj, 2 drugo, 2 tretjo, 2 četrto, meni se v glav zmeša. Jaz pa vem, sebe poznam, da jaz moram eno stvar tavžent kad ponoviti, da je bom znal. In bom pol samo eno stvar delal. Veste, da jaz to, če ste gledali, kaj sem objavljal tiste videe z boksa, jaz krošeja nisem skoraj nikoli udaril, ker ga nisem znal. Zdaj pa že 14 dni sem kroše treniram. In zdaj mi kroše gre nekako, da je naraven udarc. Naraven. Prej sem se fulma, lejte, tam mi pa še, ta iz te strani mi pa nekako ni naraven. Ne, s temi je in tudi mora v kri pridati, pa veste, kaj je fora boksa. Tukaj imamo mi te bokse. Sej tu, če bo moj nasprotnik poslušal, je trapasto, da sem povedal. Lejte, zmaga tist, ki ima več kondicije. In jaz, če bo ta boxing event, bom sem na kondicije delal. In še nekaj, nekoga iščem, če kdo tle kašen sparing partnerje iščem. Ampak tacga, da je tuk dober, ki jaz tam pa malo boljši od mene. Zato še eno foro, ki jo moram natrenirati, to je tudi moja pogrutavščina in mislim, da je dobra, lejte, jaz sem zgubil ta dvoboj zaradi kondicije. Pa ne, da se kaj zmišljujem, ampak mislim, da bi zmagal, če me ne bi kondicija zjeba. Tako mislim, lahko da se pa motam. In nič ne podcenjujem nasprotnika. Pošteno je zmagal, nisem mu šans, priznam. Jaz bi rad dubil enega sparing partnerja in bi z njim šel se boksat 3 runde po 2 minute pa pol. Zato, da bom tiste 2 minute z lahkoto zdržal, ker drugače mi smo imeli pa 3x2 minute, da bom z lahkoto zdržal. Da bom res v kondiciji. In meni je trener zadnjo rundo udar ga, vidiš, da nič ne more. Ampak resnica pa je bila, da jaz sem bil še mnogo bolj zmatran, ker oni in tudi nisem nič mogel. Ne. Tako da, tu je fora. In če bo, je pa drugačen pa ljudje povem, boks je tukaj super šport. Vejte, lejte, tudi za varnost. Jaz tu pa nič ne pametujem, ampak uno, ki so posilili tam v Indiji, ki jih je 7, pa ki so njemu nož nastavili. Lejte, jaz mislim, da men bi ga malo težje.
Mislim, jaz ne bi kar gledal, da bi mojo žensko 7 ljudi posiljevalo, pa tudi če bi mi nož na glavo, zdaj odvisno, če bi mi ga tlemu, se bi moglo do tega priti, da sploh do tega ne bi prišlo, da mi da nož. Se zdaj z nožom, a se tu sploh pametno s takem pretepati, ampak je bil mater mičken, če si, ne? Mislim, brez noža sem pa prepričan, da ne bi 7 Indic v mojo žensko posiljalo, tu sem pa prepričan, da ne. In zato je tudi dober, kaj trenirati. Se vidite, tudi Ljubljana je čedalje bolj nevarna. Pa lejte, za počutje, za počutje. Lejte, jaz kar Bog treniram, jaz naredim mnogo več od takrat. Mnogo več. Lepši dnevi so, bolj se počutim, tako da fantastično, tako da priporočam vsem. Pa tu ni nič nevarno, da ne bote mislili. Ja, kradejo pa res, že tam od Genovefa naprej pa okrog Marseja je veliko barab, moraš kar paziti. Ja, vidiš. Vidite, v Turčiji, ko sem bil, ne, no, včeraj sem se z enim pogovarjal, ki hodi tudi na boks, pa ima na Filipinih punco, pa sem se malo v Filipinih pogovarjal, on je rekel, na jug pa ne bi šel, ko so muslimani. Sem rekel, pa tam, ko so muslimani, je najbolj pošteno. In tu je res, lejte, jaz v Turčiji nisem enkrat, meni je bilo strah, da mi bojo avto ukrali. V Gruziji po Bulgariji mi je pa bilo. Hvala vsem, ki ste v tej anketi sodelovali. 2/3 je bilo vse sedaj, če se hoče. Dobro, zanimivo. Tako da... Kaj pa intervju ali pa kakšen video za Lenko Troglič, Trogrlič? Lejte, bom po pravici povedal, sem ji pisal, pa mi ni odgovorila. Zdaj najbolj, ko sem še to javno povedal, pol pa sploh ne bo hotla. Pa lejte, vse ima lahko svoje razloge. Lejte, sej teh intervjujev imaš lahko, obstaja v Sloveniji do zanimivih ljudi, takih, ki še sploh niso imeli intervjuja. Zato ljudje, lejte, če poznate kakšnega tazga, ki bi bil zanimiv za intervju, lejte, lahko je tu vaš sosed, tak, ki ni še nikoli bilo, ravno tak je najbližčen. Ali pa, če ste vi tak, ki bi bil za intervju, dejte mi pisati, lepo vas prosim, dejte mi pisati. A Tjaša je radno Tjaša Zupan, ali Tjaša Zašumnik je seveda Tjaša. Da ima vsi všečka, tudi glasajco kot všečkov. Hvala, Alojz, za tole poziv, tako da hvala. Hvala pa tudi vsem, ki bote všeček dal. Kuk je sploh všečkov, moram osvežati, da vidim. Všečkov je 135, ja, dajte še 10, pa jih bo več kot gledalcev. A imate raje pivo ali vino? Vino. Si že kaj jedel pri Bavtku? Sem, se je gor intervju tlele, pa si ga pogledajte. Zanimiv intervju in zanimiv intervju in tudi posnel sem, kako sva jela, ki je on skuhal, tako da evo, tlele imate link. Enkrat si omenil aplikacijo za logotipe, pa sem pozabil, katera je. Če sem za logotipe omenil, sem mogoče omenil spletno stran fiverr.com, da ti tam ful pocen naredijo logotip. A to jakno, kot jo imate, vi se da kupiti. Trenutno ne bom pa zrihtal, da se bo dalo. Jaz grem za sparing partner, sem predvsej boljši kot ti. Pol mi je pa brez veze, ker če grem v borbo z nekom, ki vem, da je ful boljši od mene, nimam vesela se boriti. Ono, da je mečkem boljši od mene. A je fajn po Švicu... Kje je zdaj tu? A je fajn po Švicu smrdela majhna telovadica po dvobojih. Jaz nisem nič vohal.
Veš, kako je rekel Mike Tyson, everybody has a plan until you get punched in the face. Ja, tu je res, ja, če sem čist prav zastopil, ker nisem jih najboljši z angleščino. Družba, dajte še kakšen like, Tomažu, prav pustolovec Simon. Hvala, hvala za tako lepo gesto. Jaz prav navijem za Ivo Buscarol intervju. Ja, ta bo težka, ta bo težka. Tomaž, v Egiptu ste šli v lastni režiji ali preko agencije? Če ste šli preko agencije, prosim, katera to? V lastni režiji sem šel. In je bilo fino. Ko smo mi obiskali Istanbul, nas je vodička stokrat opozorila, da zelo kradejo. Istanbul je ful turističen. Tam, da bi mi pa nekdo pol ob Črnem morju, pa tam po tistih vaseh, avto okrog, pa mislim, da ne. V Topoščici Goca najd za spalding pa za sparing partnerja najbolj. Ne boš mogel verjeti, kak gajsten je tip. Z golim rokami jim tako žge steno in vsem železnem, da tako poka na glas, da šlo kot gledanje zaboli. Sašo, ja mogoče sem taj prejak zame. Če hočeš, lahko midva brez problema vžgeva eno pisateljsko debato. Ti kot avtor tvoje nove knjige, jaz pa že imam nekaj in bom zdaj izdal najdaljšo slovensko pesnitev. Napiši mi, če imaš interes. Davor, pište mi, pa bova videla, kako pa kaj. A si gledal Oskarje? Nisem. Kako komentirate nagrade, da je zmagal Oppenheimer in ne Barbie? Pojma nimam. John Van, jaz uporabljam Caneva za logotipe in podobne. No, Canva tudi jaz uporabljam za te prikazne sličice, kar v redu zadeva, tako da. Si že kdaj šel čez Pohorje, res zanimivo. Žal nisem šel. Vas lahko še nekaj prosim. Koliko vas je takih, ki me nasledite na Instagramu? Ajde, dejmo še to anketico. A nič filmov ne gledate? Zelo slabo. Zelo slabo, zelo slabo. Nimam cajtuse. Sem rekel, edino, kar gledam Investigation Discovery, tako da... A vam je bil všeč Indiana Jones? Vi ste tak naš slovenski Indiana Jones. Zelo mi je bil všeč. Tu sem že gledal v srednji šoli, tudi takrat sem že malo sanjal, da bi jaz bil neke vrste Indiana Jones. Mislim, bil, ne moreš biti, ampak tako, zelo všeč mi je bilo, no. Tako da, Tomaž, ti moraš imeti sparing partnerja veliko boljšega od sebe, da te popravlja. Ne, ampak jaz hočem z enemu, da se bom zares boril. Tle pri meni je bilo tudi zdaj, ko sem šel s tem necem se boriti, jaz se prej nisem še nikoli boril. Tu je največja neumnost, jaz bi nujno prej mogel eno borbo imeti. Tako da popravlja me že trener na treningu. Jaz rabim sparing partner. Saj tudi sparing partner, če bi prišel sem v Trebne, bi še trenerja jaz dobil, da bo malo gledal pa kaj povedal. Pa makar obe dva kaj naučil. Nimam istrajanga zaradi pohotnih žensk, sem vam povedal. Pohotnih žensk. Pa to pohod. Sej slediš tisto, ko želiš, no, tako da. Jaz te sledim vse posod. Hvala, Roman, vem, ja. Lejte, dejte tistih 53% pravite, da me ne sledite. Tu vas je stutljala gor. Dejte, če vas lahko prosim za uslugo, da greste na moj Instagram. Na Instagram greste, napišite Tomaž Gorec. In potem kliknete, in potem me kliknete, pa me zasledite. Namreč, zakaj bi tako rad, da me zasledite na Instagramu?
Lejte, zdaj enkrat hmal, čez en mesec, dva, bo imela radio antena tekmovanje za naj youtuberje. In jaz sem lanski let prišel med prve štiri, pol sem pa zgubil ravno zato, ker sem na Instagramu zgubil premalo glasov. Seveda, ker imam premalo sledilcev in tako naprej. In lejte, ful vam bom hvaležen, če me zasledite. DJ K. Bost me je že zasledil ravno kar, tako da se mu najlepš zahvaljujem. Dejte, če me še kdo zasledi. Lejte, jaz sem prepričan, po anketi bi rekel, da vsaj 100 me ne sledi. Tako da dejte me zaslediti. No. Tu je pa res tuk mal in kaj tu pomeni? Tu pomeni, da je sam večja možnost, da ko boste na Instagramu, da kakšno mojo objavo vidite. Bistvo sparinga partnerja učenje, ne da greš na polno. No, potem se pa narobe izrazil. Jaz bi šel rad z enmu, prej bo spet ta Pero Martič event, bi šel rad z nekomu na polno, zato, ker to je trening. Ne? Sigurno se verjetno strinjate z mano, da ni bilo dobro, da nisem prejšel nobene borbe za resimu, preden sem šel na borbo, tam, ko sem šel. A ste me vsi gledali tam na borbi, ali je kdo, ki ni gledal? Drugač bom dal na konc, ko končamo ta live, bom dal še posnetek tega Bog z dvoboje, pa si ga bote lahko pogledali. Matej nima Instagrama, Matej, če nimate, razumem. Lejte, pol pa verjeten je vas tle neki, ki nimate Instagrama, samo rečemo, da je put takih, ampak pol je 50 še zmrm takih, ki ga imate. Mihael, ful hvala za follow na Instagramu. Ful hvala. A, drugač pa, lejte, kaj imam. Kaj imam zanimivega na Instagramu. Lejte, sam sekundo, moram pa tule najdeti. Evo sem najdu. Lejte, se spomnite, ko sem rekel, da mi je bila všeč ena punca v Maroku. Se spomnite tega? Tu sem tudi članek napisal, ampak nisem pa slike dal, kakšna je bila ta punca. Zdaj mi pa... Zdaj mi pa v komentar napište, če bi jo rad videl, kakšna je ta punca. Če bi rad videl, vam bom dal link in greste lahko pogledati. Če bo dost jaju, pol bom dal. Tomaš, kaj si misli o tem, da je papež Frančišek rekel, da se Ukrajinci prodajo? Ne vem. Nisem jaz dost pameten, da bi to komentiral. Boš za praznike doma ali na potovanju? Ali doma, kaj barvate jajce za veliko noč? Mama tu štima, značaki ponovat. Ja, drugač bom pa doma, zato ker starši pa nečaki grejo v Dubrovnik. Mora biti pa en doma. Smo te gledali, super, Roman tudi gledal borbo. Tomaš, kaj misliš o tem, da grejo mladi danes na prvi izmenek v McDonald's? Ma se meni je McDonald's kar všeč. Grem na Rudnik dej, pa grem gor na vrh, ki je plec, še računalnik vzamem, ki naredim. Tako da enkrat na mesec mi paše. Pokaži punco. Popej prav, da je regrat plevel. Videl to punco. Aha, Roman, ti si že videl, ja. Je že en mesec nabiram radič, ki je preživel zimo. Mi imamo tudi velik radiča, ki je preživel zimo.
Dejte, ste sam trijeka želite videti to moja punca, ali jih je vas še kaj več. Daj pa je velika noč, jaz mislim, da je ta zaden vikend v marcu celo. Evo, zdaj pa vas je nekaj. Lejte, to punco sem objavil. Ta Maročanko sem objavil v moji skupini na Facebooku, ne na, na Instagramu. Tako da kliknite noter, pa mi napišite, če ste prišli noter ali niste prišli. Da vidimo, če me še kdo zasledil na Instagramu, da se mu zahvalim. Žal nobeden. A, ne, žal nobeden. Žal nobeden. Kaj imaš novo punco? Nimam punce. To ena Maročanka mi je bila všeč, ko sem bil dobre 2 leta nazaj v Maroko. Sem dal link, tako da ga lahko dam še enkrat. Pa si poglejte članek. Evo, še enkrat link. Tomaž, glede mladih ženska ne bi bilo bolj normalno, da si najdeš kakšno svoje starosti. Matej niti ne iščem, nič me niste v žalu, tako da ne bom problem. Jaz sem že dostkrat povedal, jaz sem se navadil sam živeti in vejte, da bi zdaj žensko iskal, zato da bi jo mu, pa da je bo mu za seks, pa za družbo, me tu brez sveze. Lejte, če bi bil pa mlad še enkrat, seveda bi si jo pomislil, zato da bi, si, da bi mu družino, otroke. Tako da, lejte, ne iščem. Če bi iskal, bi bil kaj bolj aktiven, pa če bi žensko iskal tudi kakšnih neumnosti, ki govorim tle na YouTubeu, na TikToku, še posebej na TikToku, jih pol tu ne bi delal, ker s tem si samo, jaz vse delam, da ženske odganjam, pa ne namerno. Pač povem stvari tako, kot mislim, ampak točno vem, da te stvari tako, kot ene, ki jih mislim, da ženskam nisem všeč. Danes me je klicala ena novinarka, bo članek o men, in me je vprašala, če te sopotnice zbiram mal kot potencialno partnerko. Pa sem rekel, gospa, lejte, vse te moje sopotnice, ki so bile, so šle z mana, so večinoma bile mlajše od 30 let. Pred 2 letom nazaj je šla celo z mano na Plitvička jezera ena, ki je bila stara 19 let. In sem rekel, pa vi mislite, da imam jaz reski šans pri 19-letenci? Sem rekel, jaz, če bi si iskal žensko za zvezo na tako foro, pol bi seboj imal 40-letence. Bil na 19 let, rekel, ne bom s teboj šel, ker sigurno nimam šans, ne. Tako da ne iščem, res ne iščem. Če bi pa iskal, vam bi pa povedal. Zakaj ne bi povedal? Mislim, če bi iskal, bi vam takoj povedal, pa bi rekel, dejte v kul povedat, če poznate kakšno tako, ne, dejte mi kontakt, ne imene omente, Madonna se je tuk samskih, pa menda se bo pa tudi ena zame najdla. Andrej, ful hvala za follow na Instagramu. Zelo mlada punca. Ksenija, ja, zelo mlada punca. In lejte, tudi preberte si tist članek tam, ko sem ga napisal, ko sem tudi dal link. Ona mi je sretno čist poročila pisala. Preko, ne vem, preko ali Facebooka ali Vibere, mislim, da je bil preko Facebooka. Se je hotla pogovarjati, pa sem se osrol. Jaz se to nisem upal, nič. Sem rekel,
kurz, drug dan bo rekla, da sem pa kaj na silo hotel. Tako da mi je bilo kar malo neugodno, ko mi je pisala. Tako da ni bilo nič čekjerega skrbi. Janja pravi, da se me zelo dobro šliš. Hvala, Janja. A si že bil v Avstraliji? Ne, nisem bil. Avstralija je zelo zanimiva, ampak Avstralijo šparam za stara leta, ki bom manj prmočeh, ker je le lažje po neki Avstraliji potvati, ki po Nepalu, rečemo, če jih damo primer. Dober studijo, počas pa bo pa še po svoje lepo urediš, dobra infrastruktura je veliko. Edvard, najlepša hvala. To pa res žalostno, da ti ne zasledijo, mogoče, če bi te v živo spoznali, bi se primislili. Ja, lej, kaj vem, Roman, mogoče, kjerem ni tukaj Instagram pri srcu, ne vem, jaz bi bil zelo vesel, če bi me, sej, trijeste mi oziroma, lejte, še četrti me je. Lana, ful hvala za follow. Ful hvala za follow. Pa še tle na Instagramu lahko pogledate, kako izgleda moj nov studio. Ženske so noro zahtevne, sploh one, ki načrtuje družine, saj let, kolikor te noge nesejo. Ja, jaz mislim, da so te malo starejše ful zahtevne. Te mlajše se pa tudi še kašno dobi. Ker veste, kako je trailer treš, ne? Ta boljša roba gre najprej, ne? In kako čem jaz zdaj dobiti neko pametno žensko? Ja, tiste ta pametne imajo dece, imajo družine, ne? Večinoma. Tako da je težko. Pa se tudi ne iščem, ne? Ker, se pravim, za otroke sem prester, za družbo pa za seks pa ne rabim. Saj bolj, da si se usrov, bi te ukradali in pretepali in bi domov prišel brez vse. Na, tu ne bi bilo. Tu sem bil not. Jaz sem bil, ta punca je bila od lastnika namestitve hčerka. Preberte si tam na članku, saj sem dal že dva linka. Tako da, noben me ne pretepam, pa mislim, kaj pa veš, kaj bi, ne vem, lejte. Presran sem bil čisto zdaj, da bi ona rekla, da sem jo pa posilil. Moja beseda proti nej. 50-letnika napram 22-letnici. Bo rekel, seveda, ko se bo tako, tamo seveda ne bi dala, posiluje pa me kje v Maroku zaprl. Da na misel mi ne pride. Si že bil v Mariboru na Kalvariji? Sem bil. Alana, tu ste pa vi, ki ste me zasledili na Instagramu. Hvala, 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 hvala. Da vidimo, če slučajno še kdo. Žal ni. Če pa bo še kdo, pa ful, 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 hvala. Je kaj namigovali ali zakaj si se ustrašil? Ne, skozi je bila ful prijazna do mene, pa tam sva se pogovarjala 2 ure sigurno, skup sva sedela, ne, pa sva si, jaz sem pisal v slovenščini na telefon, pa mu prevajalnik v arabščino, pa sva si kazala, ne, in jaz sem tudi mečkan, skozi je okoli mene hodila in sem si rekel, tlele pa imam verjeten malo šanse, pa sem rekel, bom pa tudi jaz mečkan interes pokazal, da vidim, kako se bo tu razvilo, čeprav sem bil že takrat prepričan, da ne bom neč. No in potem je tudi k meni vsela, da so si tist telefon pokazala, pa sem se malo kdaj tako na no, na slonu, pa vem, da sem jo malo za roke prijel, je imela tle neki prstan, pa sem rekel, da ima lep prstan, pa tako naprej, ne. Ampak nič tako, da je zgledalo svoje. Tako da se zdaj, no in potem je pa ona kar zvečer
enih zjutraj sem začel sporočila dobivati, če spim, pa on, pa tret, pa tret, mi sem zdaj, zakaj me bo v enih zjutraj sprašovala, če spim. Se nisem upal, videl sem, kaj je napisala, ampak se tudi nisem upal odprti, da ne bi ona videla, da sem videl. Tako da, ja, tako je bilo. A ste bolj za celibato vaš ali ni potrebe v teh letih po seksu? Alojz, ni potrebe, sem pa kaj se pa še kdaj kaj najde. Tako da, če je potreba, se da tudi rešiti to. Je pa res, da, veste, ko sem pa ugotovil in tu pri meni sigurno drži. Če seksaš, ne vem, en dan, preden greš na trening, ne moreš nič. Zgubim energijo. Tako da, pred kakšnim tem boksom, če bo spet, sigurno 14 dni ne bom, ker imaš tu sigurno več moči. Sem tu pogruntal in sigurno drži. Vse včasom, jel tu, so šli športniki v karanteno, ampak potem so rekli, da tu ne drži, ne vem, ampak meni se zdi, da ja. Tomaš, kaj misliš, da je za moškega zadnji čas, da si družino, to je preskren odgovor, ne vem. Lej, po mojem, da je 50 čista zadnj cajt. Čeprav imajo tudi prsensatih nekaterih, sem pizda. Pa boš pa, ne vem, ki bo otrok star, ne vem, mislim, kaj bo je pa drug rekel, ki boš, ne vem, v šolo ga prišel 75 let star. Meni se ne zdi tu pa tudi tveganje je pol večji, da je kaj narobe, pa tako naprej. Tako da meni se zdi, da je 50 čista zadnj trenutek. Tako jaz mislim. Sam si ekstra naredil Instagram, da te zasledim. Hvala, Matej. Boga Maročanka, zakaj Boga? Sam ugasa, det. Kaj sem ugasa? Po Maročanki, ali kaj? O, še dva sta me zasledila na Instagramu. Matej, ja, hvala Matej za follow. Pa še en Matej, koja tu isti Matej, a sta dva različna Mateja. Ful hvala, hvala obema. Meni so doma govorili, da se je po Titom veliko več seksal, kot zdaj. Jaz ne vem, koliko se zdaj seksa, tako da ne morem vedeti. Je pa res, to bilo, ko sem bil jaz mlad, tu se je res skorbalo drug čez drugega. Tako lepo vaseh, ki tiste punčke, ki so najbolj hmaš hodile pa molile, tiste so bile najbolj žive po namaci. Če je ob enih pisala, bi se kar k tep stisnila. Je po mojem, da je bilo tu. Slab zvok, Tomaš. Ne verjamem, da je slab zvok, je pa tukaj ljudi napisali, da je dober zvok. Dajte ljudje napisati, če je dober zvok ali ne dober zvok. Ajde, dejmo še kašen, jaz bom še eno anketico vam naredil. Vi pa... Evo, že imam. Evo, odgovorite mi še na tole anketo. Upam, da ste kaj napisali. Zvok je dober. Kobra tudi prav, da je super. Hvala. Tomaš pa prav bolj se punca dela pridno, bolj divja je. Ja, tako je včasih, kako je zdaj, pa ne vem. Škoda, da je nis kresno, Tomaš.
Je pa roka pela. Ni roka pela, kresno je pa tudi nisem. Mal pa ti je prinesla moja prošnja. Ne razumem, Roman. Mal pa ti je prinesla moja prošnja. Imam sludelo, ko sredi ločitvene vojne, če moraš. Kaj če moraš? Tako trpeti je bolje, da si sam. Ja, ja. Je, men, imam kar par ljudi, ki mi pravijo, deci, bod srečen, ki si samski. Jaz na to iskreno odgovorim, mu rečem, lej, tako je. Tisti, ki smo samski, mislimo, da bi bilo bolj biti v vezi, tisti, ki ste pa v vezi, pravite, da bi bilo pa bolj biti samski, tako da... Ponavati je tako, tist, ki nimaš, je bolj interesantno. Ker so debele, ni tiste baje vzvištenosti. Popen, kaj hočeš, hočete tu povedati? Stud sto za deda, zajo pa kremca za ta malo, pa da ti vidiš to staro, ko jo lasje po konc skočijo. Tomaš je bil sta 30, bi jo zihr kresno, sam zdaj imaš pa več pameti, pa dvakrat premisliš. Tudi to je res, ja. Včasih sem ga kar ponojal vse posod. Ne... Tamle sem imel debato z Iztokom Gartnerjem, samo tudi intervju, ne. Pa je nekaj na to prišlo, ne, da če si, ne vem, da če si spijano žensko, da te lahko, mislim, če seksaš z eno, ki je kao pijana, ampak to ne pomeni mrtvo pijana, ne vem, dva pira spila, ne, da imaš lahko težave, ne? Kaj vi mislite? Je tu moralno sporno, ne vem, v diskoteki spoznaš žensko, spila je dva, tri pirčke, pa greš z njo seksat. Dajte napisati, kva se vam tu zdi. Ba je tudi nogometaši na prvenstvih ne smejo imeti dostopa do žena in družin, da so zbrani. Ja, po mojem, da je nekaj na teme. Trajal treš, ponujal sem ga čist posod. Čist posod sem ga ponujal, lej. Meni je tudi en rekel, bod srečen, da si sam pol, pa je bilo pol dneva brez babe in familije, pa je rekel, da je bilo bedno, ko hodič, ja. Čeprav sam se navadeš, bet. Jaz sem se, rečmo, moj brat pa ne bi mogel biti brez ženske po mojem 5 ur, ne. Reklame vmes v živo imate pa res preveč. A so sploh reklame vmes, sploh nisem vedel, da so. Lejte, res nisem vedel. Prvič slišim, da so v živo reklame. Greznjo seksat, pol te naslednji dni cela vas išče. Zato se nisem nacekiral. Resnica je, da boš prej umrl, ker si sam, ker si stalno pod stresom, če si sam. Jaz sem prepričan, da je mrzdubelj pod stresom, ki ima partnerja, ki pa jaz. Tako, ki je una kobra napisala, njena sodelovka. Mile, kraft inflacija mi ne dopušča tega, aha. Če si že bil kdaj v bordelu, nikoli, to mi na misel ne pride, da bi šel, res ne. Dejte povedati, niste mi odgovorili na tisto vprašanje, če je moralno sporno, da gre moški za žensko, ne vem, v diskoteki, ženska spije 3 pere, pa da jo spozna, se začne ta malo objemat, ljubčka tun, tret, malo šlatat, zagra po dva in gresta ven v avto in seksata. Se vam tu zdi kaj moralno sporno, ali je tu ok?
Ja, kad so bile kratke reklame. Bojo pa gasilskih veselicah pol v Grmovju rade dajo. Ja, verjetem, da ja. Do sedaj še ni bilo nobene reklame. Tomaž Gorec, zelo dobri posnetki. Najlepša hvala. No, ko noben noče napisati, ko vas sprašujem, glede je tu, če ena ga malo spije, ne, pa greš pol zno, ne, mi je rekel isto Gartner, da imaš lahko težave. Jaz sem mu pa rekel, ti Istok, jaz sem pa velikat skero seksal, ki je bila una čist trezna, jaz pa mrtvo pijen, pa mi je bilo drug dan, žal da sem. A pol je tudi una potem takem mene izkoristila, ker una je bila trezna, bi mogla una reči, da ne. Ne? Kaj mislite o tem? Drugače je bil pa tale intervju z Istokom Gartnerjem. Zelo zanimiv. Evo, bom tudi, ne, na robe sem dal, nisem copy-paste naredil dober. Copy, evo še enkrat. Meni ni sporno, saj samo ve za sebe. Če ženska spije tri pine, ni pijana, samo malo bolj odprta in živahna. Matej, v današnjem času moramo biti previdni z tem komentarji, kar hiter se lahko kdo na te sprav. Da si seksist, pa posiljevalec, pa ne vem kaj še, tako da... Ne? Jaz se ne pol, ko se strezneš, pride pa moralen maček, ko si pijen, vsaka dobra zgleda trezen, je pa tudi pogledal ne bi. Ja, tako je bilo. Pa ne samo, da jo ne bi pogledal, tudi pol, ko veš, da ni glih una ženska, da je bil unu na k, ne, si rečeš, ko sem šel tu, Bog se usmil, ampak... Ma, John Wayne, ma, se ne vem, se jaz nisem, sploh ne vem, če sem skašno, mislim, če sem skašno pijano seksal, sem bil tudi jaz mrtvo pijen. Nisem pa nikoli spijano, pa da sem bil jaz trezen, po mojem. Tako da, ne vem, pa sej, če ene tri ure drgneš, sej pol... se tudi strezne, pa je mrde bul. Ene se pa še malo bolj sprostijo, če so pijane, tako da. Evo, vidim v anketici, da bi naraj videli, da grem v Nepal, tako da vidite, ta moja odločitev, da grem septembra v Nepal, niti ni tako slaba. Alojs, ja, tako je, se je logično, ne? Mislim, logično. Tista, ki je dobra in tudi tist dec, ki lahko dobi kjero, če bolj zbira, tako pač je tu na tem svetu, ne, tako da. Ženska pijana, rit prodana. Tudi jaz sem ob pijane, ne, obregnem, nima smisla, tako kot bi z sodom lizal. Ja, zdaj saš odvisno kuk, ne. Če je malo, je lahko pa še bolj živahna. Tako da... Kukcaj smo pa mi že tule v živo, men tlele zdaj ne piše. Men piše 2 ure, aha, se lahko zračunam. Že 2 ure pa 15 minut smo v živo, ta je pa dobra. Še zmerim vas je 146, da super. Čeprav takih številke, ki sem jih mu včasih žal ne pridem več. A kdo... Kdo, zakaj mislite, da ne pridem več do takih številk? Enkrat sem v skoraj 1000 ljudi uživo, takole, mečken je falilo. Res pa je bilo, da je bilo tu iz Albanije. Pa verjeten, pa sem skozi video objavljal, pa ste skozi video gledali, pa je pol bilo bolj interesantno, ne vem. Kaj mislite, zakaj ni zdaj več tu ljudi, ki je bilo včasih? Ali pa to, da se mladi na raznih službenih zabavah bolj pametno obnašamo kot kašni starejši tik pred pokojem.
Pizda, jaz se zdaj, jaz zdaj, ko sem starejši, se veliko bolj normalno obnašam, kot sem se pred 20 letem, da ne govorim pred 30. Pravi, da po 5 pirih grejo vse grde domov. Kaj drgneš 3 ure, če sta pijanega, še vtaknet ne moreš. Antonija, nikoli se mi ni naredilo, da ne bi mogel. Pa sem bil res mrtvo pijen, ampak se je dalo. Ampak tu govorim, ker sem bil star med 20 in 30, tako da to je čist drugače, kot danes, tako da tudi mogoče takrat je šlo, zdaj pa ne. Tomaš, kakšno je pa je vaše mnenje o ženski drugi luknji, tam spodaj, v skeznamnika. Dejte drugi povedati, če ste že imeli analni seks. Pol bom pa tudi jaz, če spet, če bote drugima odgovorili, bom tudi jaz, če pa vi ne bote, pa ne bom. Na YouTube ni več toliko ljudi, a mislite, Mihael, da je to problem? Verjetno imaš več ogledov, ko se javljaš iz tujine, ker večina te spremlja zaradi potovanj. Ja, nekaj bo na tem. Ja, malo pogrešam, vade še video s potovanj. Ja, tu se bo zdaj spremenilo, tako da brez skrbi. Aj, se noben ne upa neč o tem, unita drugi lukni napisati. Se lahko tudi ženske napišete. A vam to paše, ali vam ne paše? Ja, če ni noben to korajžen, da bi napisal, bom pa jaz povedal. Jaz sem tu parkrat proval, ampak nisem pa vedel kakšnega posebnega užitka, tako da... da nisem glih dovolikrat prakticiral. Nič parat samo navali. Jaz za veseljen Tomaš to prakticiram. Treba fajk odmazati pa, da stvar zagre. Ja. Alojs, ja. Sej za potovanje tudi pravim, da večkrat, ko greš na potovanje, bolj ti je všeč, tako da je morda tudi le tako, da večkrat, ko probaš, bolj ti je všeč. Roman prav, da ta druga lukna je za kakat. Hvala za iskrenost, Tomaš. Ja, jaz povem tako, kaj je. Za ene je rad sladica, joče od sreče. Ajo. Ženske ali moški? Ful bi bil vesel, ker bi kakšna ženska dala komentar na tole. Pa noče glih. Da vidimo, če me slučajno še kdo zafollowal na Instagramu, da se mu zahvalim. Pet vas je zafollowalo me na Instagramu. Ja, ful vam hvala. Ful vam hvala, ful vam hvala. NMPHON16M hvala, Olga hvala, Kars Fotos hvala, Tine hvala, pa nekdo pač hvala. Ful vam hvala. Ful vam hvala, res. Tomaš jo je nabil verjetno jutri božje v žurnalu po Slovenskih novicah. A, ne bo to tako. Tokrat že, kaj že, so sramežljive gospe. Ja, tu v takih stvareh noče gor. Vam povem še nekaj. Eno žensko sem imel, tako, ni bila neka resna zveza, dobivala sva se malo za seks. Čeprav je bilo vse, tu sem že povedal, na začetku sem jaz bil znosan zaradi seksa, ona je resno gruntala, pol sem se pa jaz zatrapal vno, pol me pa vno odjebala, ne. Ampak zanimivo, ne, svoji najboljšek kolegica je slišala, da se z menoj dobiva
in je svoji najboljši kolegici tajila čist na polno. Ne? Vidite, to je razlika med moškem pa ženskem. Jaz prijatelju ne bi nikoli tajil. Ne? Tako da moški vse povemo, ženske so pa modro tiho. Sej najbrž bolj pametno. Ne? Tako da... No, kobra prav, da so zelo sramežljive. Ne, sramežljive. Nočete povedati, veste, da... Ne vem. Dej raj povej, kdo je predlagal. Ona ali ti? Se niso nič pogovarjala, kar probal, sem pa je šlo. Zgleda je bila izkušena na tem področju, kar... Parkrat sem pa tudi probal, pa ni šlo, ne, tako da... Pol že kasnej. Imam eno vprašanje, če imate kakšno statistiko, koliko vas spremljajo žensk, oziroma ali imate ženske ali moške sledilce. Na YouTubeu me spremlja, mislim, da je 32% žensk, pa 68% moških. Na Instagramu me spremlja več žensk, pa na Facebooku me tudi spremlja več žensk, na TikToku me pa spremlja več moških. Kobra vek, piton zraven. Od tebe bodo še bajke pisale. Ja, si take mnogo bolj zanimive zgodbice bote lahko prebrali v moji knjigi, si sem rekel. Najbolj zanimive sem jaz za knjigo prešparal, ne, tako da... Zato sem tukaj prepričan, da je ta knjiga zanimiva in tudi take zgodbice so, ki se not, ki od njih lahko naučiš. Mislim, dajte, bote čez dva dni videli, ki bo spletna stran objavljena, pa ki bo tudi malo te knjige napisan. Jutri imam ta del, da moram tekste prepraviti za to spletno stran. Je, ja, vse je odvisno od Fija. Ja, siguran je. Od obedveg Fiju je odvisno, Alojz. In od ženskega in od moškega. Ajde, dejte še kakšno vprašanje, če pa ne bo vprašanj, se bom počas poslovil. Dejte, se vas je še 143. Dejte, vsak ne eno vprašanje napiše, lejte, bo 143 vprašanj. Pa bo je sigurno i bo par ful zanimivih. No pa ne pozabiti se naročiti na moj YouTube kanal, ukoliko še niste naročeni. Sam kliknite, naročite se pa potem še zvonček. Jaz grem sam s cat, upam, da boste še imeli live. Ja bom, če bojo vprašanja. Če bojo vprašanja, z veselem, tako pa ne vem, kaj govoriti, ker brez sveze, tako da dejte vprašanja, pa sem jaz z veselem. Tako da... Dejte ljudje, dejte v komentar, dejte samo, dejte vsi, samo živjo napisati, ali pa halo, ali pa lahko tudi napišete bedaksi. Dajte, saj nekaj napisati, da vidim, ker lejte, zanimivo, 146 gledalcev naj bi bilo. A me zanima, a vas je res 146? Tako da, ali mogoče se tu nekje predvaja, pa sploh noben ne gleda, tako da me zanima, kuk bo komentarju, sam živjo napište, ali pa zdravo, ali pa karkoli napište, sem da vidim, če bo vse iz tu komentarjev. Evo, eden je že, dejmo naprej. Dva. Tri. Štir. Pet. Šest. Sedem. Osem. Hej.
Ja, vete pa konc. Kristjan sprašuje, ti je žal, ker si skenslo priložnost za ljubezen bo domače. Mam, niti mi ni, ker sej, aj tu sploh kdo gledal, ne vem. Evo, še eden, 9, če sem zdaj prav preštu, 10. Ja, slabo je tu. Slabo. Tisti, ki gledamo na tebe, ne moramo komentirati. Tu je tudi fora. Seveda, tu je fora. Pa veste, kaj je še fora? Dajte mi povedati, a tisti, ki niste registrirani na YouTube, tudi najbrž ne morate komentirati, ne? Bo tako najbrž, ne? Ajde, dejmo kakšno vprašanje, ljudje, če ne sem poslovil. Putika me je zagrabila po dolgem cajtu in veste, za koja me je zagrabila. Včeraj po treningu, si sem rekel, na Švico sem ga več kot en liter in potem sem premal pil in dehidriral, ker pa dehidriraš, pa me pa putika udara. In me tako boli, tako da ko me čakam, da prijem domov, me tako boli, da moram na klofen vzeti. Ga že fez dolg cajta nisem, pa ga zdaj moram. Kupim ti tete, am ti jih bo, kakšne tete. Ja, bolj malo vas je aktivnih za komentiranje, tako da... Ja. Bo ljudje še kakšno vprašanje ali ne bo? Če ne bo, lejte, res grem, pa si pol lahko kakšen drug video pogledate, pa dejte, lejte, res, tisti, ki niste naročeni na moj kanal, dejte se naročiti, sem ti zgumbek, naročite se, kliknite. In to je to, no. Še vedno ne piješ kave? Ne, še vedno jo ne pijem in sem ponosen na se. Si, če bi pa kavo pil, bi me pa še prej putika udarila. Tabule nemške. Kaj tabule nemške? Tomaž, zdaj pa ne bo več privat video, če si vse zgodbe v knjigi napisal. Ne, nisem vse v knjigi napisal, ker pol bi imela knjiga tavžen 200 strani, tako da bojo tudi še. Pa mogoče sem tudi kaj zelo dobrega čist pozabil, pa se bom enkrat spomnil. Zdaj ona ta zadnja ljubezenska zgodba, ki je, ki ni privat, ki je čist ljubezenska zgodba. Ne, sem se spomnil na no, ko sem šel čez Zagreb, pa sem starše na letališče Šupuj, pa sem šel v Zagreb, ne, tako da, dej se kar spomniš kaj. Kaj pa izkušnja za ženska na Balkanu? Ful malo sem se s tem ukvarjal, jaz, ko grem na Balkan, grem potvrt, tako da ne grem ženske osvajati. Se veš, kakve take, ki včas, ne razumem. Še sodelujete s Miljanom Morijom? Ne, sodelujem, ne. Dolg cajt ga že nisem videl, intervju sem mu pred nekam dvem letem. Sem se pa bom zmerem povedal, čeprav veliko ljudi ne mara s Miljanom Morijem, bom zmerem povedal, da od njega sem se zelo veliko. Mogoče imaš na YouTube naštjen tako, da lahko samo naročniki komentirajo. Ja, a se sploh da tako naštima, da bi tudi nimam samo naročniki, tu sigurno ne. A bo v katerem, kak oni ta boljši video? Pavel, kakšen je tu mišljeno? Evo me, Tomažek. No, super. Še hodiš laufat, treniram na boks redno. Kdaj greste v Namibijo? 16. aprila. Tomaž, te poslušam, super si, hvala, Ines. A bi se prijavil v poroko na prvi pogled, pa še vaša mama bo vesela, da se
se poročite, tu bi bila moja mama, da bi bil na televiziji v takih zadevah, bi bila fejst razočarana. Boš napisal še kakšno knjigo? Sigurno bom, ker zdaj, ko sem to napisal, mi je steklo, zdaj bi tudi puhitreš knjigo napisal. Pa tudi, če bom še kakšno napisal, bom pukrajšno napisal, ker knjiga, takole kot ta, da ima 300 strani, je čisto ok. A za mamo pa očetom debatirati o politiki po cerkvi, debatiramo, glih včeraj smo se tako skregali, da je bilo zaznort. To mu mal nimaš pojma, morda da ga nimam. Kaj pa mnenje v Golobu? Pa jaz ne bi glih v politiki, ker kdaj na TikToku, ko sem uživo, zaidemo v tu in je pol brez sveze, tako da ne bi. Zdaj jih je dosti iz Latinske Amerike v Ljubljani. Z Latinske Amerike koga? Žensk. Malo manj objavljaš, kaj ne? Ja, manj. Zdaj se bo začelo, ko bo potovanje, pa zdaj, ki je studija zrihtana. Zanimiva ta zgodba. Hvala, Roman. Toplo vodo iščeš tako kot vsak. Ja, seveda. Privatni. Aha, mamo, da je na TV. Sem mami že rekel, če bi bila za intervju, pa noče bet. Kaj menite o Tini Gaber? Pa ne, to je tudi politika, tako da ne. Pokadiš kakšno smotko, nikoli še probal. Kaj ste se poskregali, saj ste verjetno vsi proti Golobu? Ne, nismo. Kaj meniš o potovanju v Mehiki? Nisem še bil, pa ne moram vedeti. In kam greš? Grem v Namibijo aprila, grem pa še čez 14 dni na en drug potovanje, ni še sigurno, pa ne bom povedal. Pa še za en vikend grem pred Namibijo v Bosno, tako da nekaj bo zdala zanimivega. Ali lahko narežem to z Dejanom Vunjakom? Dobra ideja, če bo seveda unzo. Koliko stane Namibija? 2800 evrov. Verjetno, če bi šel sam, bi bilo cenejš, ampak jaz sem hotel jeti enkrat za Zvonetom Šerugatom, zato ker mi je idol, ker sem prebral vse njegove knjige in sem rekel, to moram iti. Ajde, še kakšno vprašanje? Sam ali za družbo? Ne, skupina gre. 23, ne, 26 nas gre. 26. Kar velik. Vsi pravijo, da je bil Tito in komunizem zakon. Pa jaz bom tako rekel, da je za podjetnike zdaj celo bolj zajebano, kakor v komunistični Jugoslaviji. Tudi moj idol, no, me veseli. Si že smučal v francoskih Alpah. V Val Toronu sem, če so to francoske Alpe. Kako bo bosta potovala za Zvonetom? Ne. Jaz grem Zvone skupino Pele. 26 ljudi, tam ima džipe in gremo z džipom po dolini in samo enkrat spimo v hotelu, ostalo pa vedno krat v šotoru. Vaše mnenje o YouTube kanalu Uroš Bukovec, nikoli še slišal za njega, tako da ne vem. Sever je kar rešil Afriko, ne razumem, Sever je rešil Afriko. Pa se v Namibiji tudi voziš z motorčkom po zletih. Ne, mislim, zdaj se ne bom. Zdaj bomo imeli džip. Tako da se bomo z džipom vozili. Zakaj bi se z motorčkom, ne? Kaj pa trekking v Nepal? Ksenija, razmišljam, da bom šel v Nepal septembra. Sam ne zdaj na neke ful dolge trekinge, ker pol ti cajta zmanjka. Morda pa nakašem ga. Moram še malo naštudirati, nisem že. Bar kafe si zrihti za prijatelje, kako to misliš, ne razumem. Zakaj pa nikoli ne smučate v Avstriji, tam so smučiste dosti boljše. Ne vem, ker
V Bosno grem red, pa tam ponad smučam, drugač pa ja, najbolj se nasmučaš v Avstriji pa v Italiji. Za koliko časa grem v Namibijo? 19 dni. Sta za Žerjalom kaj poklepetala? Boš sodeloval kak video ali intervju? Za Žerjalom že imam intervju in je že na mojem YouTube kanalu. Tako da si ga poglejte. Tako da... Drugač pa imam doskrat live na TikToku. A me kdo sledi na TikToku? A bi šel še kdaj v Romunijo? Ja, bom šel, bi šel, zato, ker so bili moji nečaki, pa brat, pa njegova, in so čist na bliz medvede videli. In bi šel samo zaradi medvedov. Koliko sem star? 53. Zakaj YouTube in ne X? Razumem. Twitter. Pačeš na Twitterju. Na Twitterju jaz nimam ne sledilcev. V glavnem hotel sem reči, da na TikToku, ko imam live, je ful več komentarjev in mi je ful dober, ampak je pa TikTok brez veze zato, ker ta live potem ne ostane nikjer, ne moreš posnetka gledati, neč, ampak ljudje so tam pa velik bolj to komentarji kar letijo. Ne? Če bi bilo tam 137 ljudi, bi tu komentarji leteli, da jih ne bi mu sprot brat. Namibija, Bosanska, boste tu šli tudi na safari. Ne vem, kaj točno ima Zvone Šeruga v planu. Neke nacionalne parke bomo šli, a se tu šteje za safari, ali ne, ne vem. Ne se bet sodelovanje, kašnega sodelovanja. Morate večkrat narediti kašen live na TikToku. Ma sej na TikToku doskrat skočem na hiter v live, tako da nekaj. Top live na TikToku gledam. Hvala, Roman. Tikaj pet na TikTok, nas pa na mir pust. Tale sn odel mu zgleda nekaj na živce, grem. Ne vem zakaj. Pač pride tako, tako da... Pač tako je, nemaš ki pomaga. Nič ljudje, zdaj smo pa že 2 ure pa pol, zdaj se bom pa res poslovo. Ful se vam zahvaljujem vsem, ki ste tole gledali. Še bolj se zahvaljujem unem, ki ste skus komentirali, pa tako naprej, ki brez vas pol sploh ne bi bilo, ne. Zdaj, če niste gledali mojega boks dvoboja, lejte vam dam tlele link, pa si ga lahko zdaj pogledate. Zato, kar nekaj bluziš. Ja, se, če kar nekaj bluziš, pol greš dol, pa je stvar rešena, ali ne? Lahko bi imel hrati live na TikToku in YouTubeu. Wow, to je pa dobra ideja. E, vidite ena zanimiva stvar. Kuk enostavna ideja, pa se jaz nisem spomnil. Ja, zdaj, ko imam fotoaparat, pa imam še telefon, pa grem lahko še na TikTok. Odlična ideja. Tu bom pa naslednjič naredil, sigurno. Ksenija, tudi vam lahko noč pa hvala, ta snodel prav ne veš, kaj bi se spomnil, pol gremo pa Milko presejavati. Ja, snodel, jaz ne zastopam, če vam nisem všeč, zakaj me gledate. Pa tle nekaj popravljate, mislim, dajte. Daj bo žrebanje za to poščico. Pišete na spletni strani. Konc marca, da bo. Tak zdaj pa vročo bano. Evo, zasledil na TikToku. Hvala, Edvard. Hvala in super je bilo tu družba. Kobra, hvala. To smo pa podjetniki. Ja, Lenart, s teboj še enkrat bo nekaj, čeprav si še mlad. Kuk si, Lenart, zdaj star? Evo, če hoče kdo videti, kdo je Lenart,
Aha. Pa če vas še zanima politična šola v Kumrovcu, lejte, vam bom zdaj link dal. Mlad fant je tale Renat, pa že uspešen podjetnik. 1. aprila žrebanje. Aha, no, ampak bo res 1. aprila. V aprilu 17, vidite, 17 let je Lenart star, pa dela biznis. Vidite ga pa na videu, tamle, ko sem dal glih kar link, tako da poglejte si. Neč, to je bilo, ljudje, vse, ful vam hvala. Upam, da se čim prej vidimo in celo je možno, da se vidimo iz kakšne zanimive lokacije, tako da se bom potrudil. Neč, res, ful vam hvala, lepo se imejte, pa se.